Ja, pa smo tu. Ja, živo, Mevlin, kako se kaj? Bliže bi od mikrofonu Cirvan. Ok. Dobar začetak. Zdravljeni ja. Na Banana Rašu. Pozdravljeni Banana Rašu, moje ime je Mevlin. Moje ime je Cirvan. Naš gost? Over. Over? Osnovno je Teo, ga bomo klicao kad se ocet. Teo, ja. Ja. Zdaj, danes imamo za vas en poseben show, imamo za začetek, imamo Road to Rio in nasploh kaj to pomeni za cel major, za vse LAN evente zdaj po celem svetu v CS-u. Kaj je Source 2, kako to pomeni, sploh dan danes, gledam to je prije jutro da je van. Itak. Ja. Any day now. Any day now. Malo bomo tudi razložil, kaj je novo nasploh metagame v CS-u, s tem, da je pametno igranje. Pa malo nekaj malo tako vmes eno hitro pauzico, nekaj, ki bo jaz pa cilj nek na hitro izgovorila. Astralis, kaj da fakt se z njimi dogaja, ker imajo zdaj kar 10-man roster kar nekrat. Na konc pa bomo naredili še en tak player spotlight, koliko smo imeli na zadnje, smo predstavili po Simpla, malo pa Olof Majstra. Ja, tudi contender za MVP, tako, of all time, ampak... Po moje, da je Simpl malo boljši. Pizda si ti šit. Fanta moja. Jo, to je kar malo stilima. Ja. In dobro, da gremo kar počas switchat na Road to Rio. Kaj da fakt se dogaja z Road to Rio? I mean, se je kdor spremlja, ne? Pač se domnevam, da se večinoma spremlja. Se vidi, koliko se ekipe spreminjajo z vsakim tednom od folk, od playerjev do vseh change-ov in vsega, tako da... Kaj se dogaja? Najbolj, zakar odpremo topiko. Mamo, gremo kar začeti z koncem. Okay. Astralis proti G2 Grand Finals. Astralis bom sam izpostavil, da so v celem eventu Road to Rio so spustili samo eno mapo in to je bilo v best of one v group stage-u. Dokaj impresivno, mislim, Astralis vedno take zadeve dela. Ja. No surprise, bi rekel. Pol pa Astralis pa se neki pol se zgodil z njimi, ker je bilo totalno presretljivo, ampak za zdaj so totalno dominirali. Na vsake mape so kazali čudovit scoreline. Vsak player je delal svoje, edino nekdo ima že nekaj o device-u govori, da je malo shit. Ne samo, da je device, mislim, problem je cela organizacija, nasploh od Astralisa. Ni problem organizacije, problem je, da pač toliko časa že fantje igrajo, da eni rabijo pauzo, ne, bodmo realni pač. Pač ja. Mislim, dominacija je bila zdaj toliko časa je trajala, kakor marsikdo prej ni sploh mogel doseči, to oni so postavili nove limite v procesu in to je dejstvo pač. Nov high standard so postavili in ljudje hočejo, oziroma timi hočejo to doseči. Ja, zdaj oni so zdaj dokazali tudi na Road to Rio, da imajo še kar ta standard svoj držijo. Druga ekipa, ki bi jaz rekel, malo izpostavil je G2. So presretljivo dobro igrali ta turnir. Ja, veliki srbski up. Veliki srbski up. No, vzeli so srbski up, pa so naredili francoskega. Nexa pa Hunter, ne. Bota realna pač, ne, Nexa, Hunter, oni so bili prodigy za srbsko sceno. Pa nasploh za... Kaj so bili takrat oni Square Esports, a kaj so bili? Square Esports. Kaj bila samo srbska ekipa, kaj so bili Square, se mi zdi, je bilo to. Ja, joj, zdaj si me dubo stari, zdaj grem prvo na Liquipedia, bi mogel to pogledati. Ja, sem Square Esports, so bili večer manj, so bila tudi organizacija nekako, ampak so bili večer manj ekipa, ki se je non-stop držala. So malo menjali igralce, sem vedno bil ta core Nexa, Hunter, pa se mi zdi, je tudi letni. Ja, letni Emi, Hunter, Nexa, pa menjali so petga, mislim, menjali. Najdlje je bil z njimi tale, kva je že opor, joj. Oh, no, zdaj se ne moram spomniti. Ma ni važno. Zdaj si me dubil. Vidiš, to je pa to, ker že nekaj časa nisem njih gledal, pizda. Nisem spomnil dolg časa. To je, mislim, z nekaj cajta nisi gledal, fore, da nekaj cajta so bili na ekipi. Ja, dobar, to je itak, ampak zdaj itak kontakta, ne. Prej bil Valiance, pa obmes je bil še tale, kva je že, ne moram, zdaj si me dubil, res. Zdaj, sem pol je bil tist čudovit tim, Crazy, ali pa kako vsi imenujejo Krforzi. No, Crazy, ja, to je bil pa itak eksperiment, kaj ratu. In če bi oni nadaljevali z tem... Pa še so na major, stekar imajo. To je še najmanjši problem, mislim, najmanjši tako stvar. Fora je, da če bi oni nadaljevali, če bi lahko nadaljevali, bi mogoče naslednji major prišli do finala, pa mogoče ga zmagali, ker je bil potencial, je bil tam, pač sam... Sam, a ni tako, da je v bistvu pol owner od Crazy-a najbolj profitiral na koncu tega? Ja, prodal je vse igralce, koliko je lahko, ne. Prodal je nitak najprej ekipo, a ne, bi pol Valiance ratu in po Valiance-u, oziroma, sem zdaj zamešal.
Ne, Valiant's pa crazy, yeah. Though, right? Yeah, so Valiant's crazy, crazy šu pol zdaj v Contact, te, ki so ostali, Emi, Letni, Espiranto, Oto ND, pa zdaj si me pridružil. Oh, no, zdaj bom spet bom pozabil ta zadnji. Pa ne vem, neki Litvanci. Zdaj smo res slabi v temu. Vse igravce, kada imaš cel Liquipedia v glavi. Ne moram spomenuti, stari. Pač letni Oto ND pa Espiranto so glavni, ki so več manj unika, so znani in nasploh iz FPL-a. Čakaj, se bo chat pomagal, chat se bo spomenut. Chat bo pomagal, ne da dok. Ti, ki poznaš vse igravce. Come on, chat, right imate Liquipedia. Kdo je to chat? Mogel bi jo mi imeti, da mogel bi jaz imeti. Se hoče reči, da oni so spet, evo, line-up, Emi, Letni, sicer sta malo slabša, ampak line-up, ki deluje, ker imajo Espiranto, ker imajo Oto, ND-a, pa imajo... Espiranto je ful pameten. Pameten, dober igravc je, stari, model zna razmišljati, pa zna igrati, pa pač ve, kaj dela, ne, to je... Zdaj, to bomo kar... že pol malo nekaj par besed o temu. Ends je boljši kot Mousepods, s tem hočemo reči, da Ends nasploh so vedno bili tisti, ki so šiteri na vsakem LAN eventu, zdaj pa jih je Mousepods izpodelino v tem mestu. Ja. Kaj se dogaja z njimi z Mousepodsom? Zakaj se toliko pripadlo? Vaše mnenje, prosim. Ja, zelo je čudno, glede na to, da Ends so poznani po temu, da so kikali svojega IGL-a in bili zaradi tega shit. Ja. Mouse no. Najbolj znan po temu, da so dobili dobrega IGL-a, ki jih je spravil na neko dobro pota. Ne? In so še vedno shit. Ja, in so zdaj shit. Pač tako videl sem en meme, tako uno, kao da Mouse leti letalo, ne, tako. Mouse expecting to win every tournament in 2019, pa sem tako gora spredi, pa tako 2020. Ja. Dejansko, to bo na Redditu je bilo vse. Vse je proti Mouse zdaj tudi nasploh celotna CSGO, celotni CSGO fanbase, bom rekel. Ma ni to... Vsi, noben to nima ni, več upanja onih. To, prej smo se lih pogovarjali v Arch Villainess of CS. Do zdaj še noben ni prišel do levela Fanatika. Ne. Kolik si lahko Arch Villain v očeh community-a, pa kolik dejansko lahko to zgodbo peleš v bistvu na nek način, na neko višavo. Naslednji nivo. Ja, tako pač. In to je Fanatik bil takrat in še danes je ostal. Astralis je probo biti, če so probavali, ampak jim ni ratal, zato ker so bili še zmer na konc parkrat defitani, ki ne bi smeli biti, ne. Yeah. Mislim, če bi hotel brekat ta title streak, kakorkoli. Astralis zdaj trenutno pač kažejo, da so neutralna ekipa. Neutralna. Ker jih noben ne sovraži, noben jih nima rad. Na, dobro, v bistvu ne. Ne marajo jih tisti Alatorin. Tudi kateri? Jasno. Ja, ok, dobro, Torin. Lahko razložim njegovo... Bomo polo Torinu se že pogovarjal. Ne, ok, pa... Enkrat drugič. Sej, veš, v zadju se je tukaj keša, ne? Pač vse so firme, ki vodijo to in... Sej, ampak Astralis zdaj propada v kešama. Ja. Koliko smo se išli? V kešu propada, ampak Nikolaj Najholm, ne vem, če je sploh še CEO ali ne vem, kdo ima to zdaj čez. Pa sem, ampak... to sploh ne bi smela biti debata. Za moje pojme, to ni vprašanje. Vprašanje je ekipa in ekipa gre trenutno ekipa čez ekipa. Fazo, ki mora pač jeti vsaka ekipa, ki menja dva crucial playerja, dva taka playerja, kar so jih lihkar zamenjali. Ja, za tiste, pač... ki ne veste, Glaive pa Zipnix. Pač Glaive pa Zipnix. Zipnix. Bomo že po... Zipnix, ne Zipnix. It's Zipex. Pika Zip. Okay. Če črkval ime z devetko v imenu, bom jaz kakor hoče povedal to ime. Pač še imaš cifro v imenu, sorry, ampak se na tem klicu kukor, ko ti je napisano. Sorry, so enam play. So enam play. Dobar, sem nasploh malo sposob zdaj propadl v zvezi z celotno competitive sceno, ker zgleda, da nimajo tega te lakote, ko so imeli takrat, ko so igrali. Ne deluje roster. Ne deluje dosti več. Ne, več, pa ne, pa sploh vprašanje, če kdaj tok deloval. Zmagal so Astralis. Dobro, pa zmagal, pa to ni dosežek, da bi lahko rekel, to ni konsistenčna stvar, ne, to je bilo enkrat se zgodil, parkrat so imeli dobre rezultate, zdaj parkrat so imeli dobre rezultate, parkrat, zdaj zadnjih par mesecev, kot ko pogledaš, so doskrat zmagali ekipe, ker mogoče ne bi tok pričakoval, da bi lahko tako... Mislim, to, se to ne sploh se. Ampak, ja, ampak hočem reči, ampak nasploh tim se vidi, da so there's cracks in the shells, pač. To je to, modeli imajo težave v... Osebno največji crack, mislim, da je pa ta najmlajšemu igravcu Rops. Ja, pač to je igravc, ki ga moraš ti kaj simpla, ga moraš moldati, če ne bo ratu kaj simpl. Mislim, ne poznam ga osebno. To je tudi nek slaba stvar, to be honest. Ja, ni slaba stvar. Pomisel. Ni slaba stvar, tako kot je simpl zdaj, ni slaba stvar. Rops. Kot je simpl zdaj, ampak je trajal 5 let, da je spršil do zdaj. Da ni tak. Liquid ga je v dobro formo spravo.
Ja, dejansko polka iz Hikota ima začel. Je bila ta preobrazba v Good Simple. Preobrazil se je, ki je šel modelo Ameriko za koliko pol leta, len leč vet, dojel, da je malo lepši so stvari malo, ne lepši svet, so stvari malo drugačne. Zakaj misliš, da je šel domov? Ja, zato, ker mu sede doma, pa je ugotovil, da mu doma najbolj odgovarja. Ne? Pa, vsem pa se vemo, da je Simple tak folk, good guy. Pa se mislim... Bil je sem toksik takrat, ker je bil otrok. Pa se so bili vsi toksik. Se smo bili vsi toksik, daj pač. Vsi so bili na internetu, kdaj toksik, ker si je vmečil noter, popušil 16.3, 16.2, pa te model... Ja, zakaj ne ošpal nekim obrnu nazaj, ne? Ok, ampak Simple je imel kvaliteto od nekdaj, ki jo lahko držil in samo gor je šel, pač to je razlika. Ja. In zakaj ne biti kot Simple? Zato, ker on je bil tako dobro, da je šel lahko čez svoj toxicity, ker so ga druge ekipe hotle kljub temu. Da imaš, kaj hočem reči. Ja. Robs pa mogoče ne bo mogel tega predret, če je toksik. Ne vem, se pravim, nisem se nikoli zanimil. Robs, koliko vsi gledamo njega, tudi njegove livestreama, kdaj livestreama, kako špila FPL, tip je full chill. Nice, ampak yeah. Fuda je igral svojo igro. In to moja ni najboljše v smislu malo spojca, ker so tako. To je pa druga scena, to pa ne moraš spojiti, to smo itak včer malo predelali. FPL je... Nekaj čisto drugega. Tem projem, ki so res proji, ki so v ekipah, je to njim pak, ki oni uživajo, ja. Da grejo lahko za čez teden, namesto da z retardi igrajo, excuse my French pač, ampak da igrajo z folkom, ki zna. Neki zna, pa ve, da približno ne bojo, da ne bojo toksik, da bojo normalno lahko igrali, tudi če se bojo mogoče malo sprckali vmes, ampak to all in the good fun of the game. Sem zdaj jih pač držijo tudi malo v kontroli. Lih zato, ker smo lih prej se pogovarjali o kateri ekipi? Kako se spet imenuje oni? Esperanto, Contact. No, oni se mi zdi, da so pač oni sem FPL mix. In so. Letni pa emi nista FPL. Nista FPL si. Sta FPL si bolj kaliber, ja. Ja, ampak pomaš Esperanto, da bo to. Da ne bo kdo zameril, če bo kdo tako poslušal. Ne, da nista FPL si kaliber, ampak kar vidiš zdaj v gamih, kar se dogaja, kako igrata, slab performance, KD, low, impact. Contact niso zmagal niti ene mape. Visok, ampak round impact je visok zato, ker igrata pametno. Se pravi, ima ta brain to play, ampak aim pa pač šepa in moraš biti na določenem nivoju, ko priješ v FPL sploh. Tam je večinoma aim. Ne? Mislim, je brain tudi vse, ampak aim veliko pomaga v tem smislu, ker je let's go shoot some heads pač. To je FPL projem. Ne? Pomaga. Zdaj pa gremo enim... Isto nekako mix ekipi bi jaz njim rekel. FaZe, ki so bili v Road to Riotu, kako so oni odigrali? Menja? Ja, FaZe kaže pač znake, da je mogel biti roster change, sej tudi pred kratkim Wall of Meister, ne, obviously stand or down. Ja. Se pravim, to je isto, kaj strali se veš spet. Ja, ampak... Malo mešajo. Ampak zame je FaZe res neka taka zgodba Nikotovega egota. Za tiste, ki ne veste, Niko je včasih bil na Mousesportsu, ta glaven igralec. Pač carry je vse, še vedno se zgubljal in pač mim je bil, to je Niko Sports, ne Mousesports. In potem je šel naprej na FaZe. FaZe je obljubil, da je bil totalen tak super tim, ne? Nekih mix misficov, ki bi potem skupaj bili ta najboljši. Yeah, to je bil mission statement projekta. Fukno so, koliko cash so lahko v to eno ekipo. Yeah, pač lej, kot ljudje so mislili, da je to dobra ideja in obviously, da ni bila, ampak... Mislim, pa jaz bi rekel, da sploh ni, da ni bila dobra ideja. Meni se zdi odlična ideja, ki pogledaš z principa scene pač. Ja. Dal so cash za to, da naredijo en tirena top tier ekipo, ki je res... Top, kakor gre. Ampak, druga stvar, bom jaz rekel. Meni je še najbolj pol ta zgodba, ne, nekak doseže vrhunc s tem, da Niko pač kika, recimo, da je on kiku Kerrigana, ampak valjda, da je bolj zakompliciran kot to. Yeah. Ampak za preprosto zgodbe, recimo, da je on kiku Kerrigana iz ekipe IGL-a je rekel, bom jaz prevzel IGL-a, ne, tako da to, kad sem jaz mainfragger in IGL, tako da bom jaz vse delal. Ampak jaz ne moram vsega narediti, jaz rabim nekoga, ki je dobesedno isti, kaj jaz, tako da samo sam sebi lahko zaupam. In incoming cold zera. Ja. Pršel iz MIBR-ja, totalno pofavljen igralec, se je zelo... Mislim, ni pofavljen, kakor je pač mentaliteta je... Yeah. Tukaj je problem mentalitete, ali veš? Dvignu se je, pol v fejzu, ne? Ja. Sej pravi, mentaliteta, it's about mentality. Mentaliteta njegova zihra, ko je pač vnotra FaZe,
Nova ekipa, nove podložnosti, nove šanse, gremo razbijati. Pa še ena stvar je, šel je v Beograd živeti. Šel je v Beograd živeti. To je zelo pomemben podatek za vse na tem svetu. Beograd, pač, if you want fun, there it's where it's at, pač. Ja, pač. Literally, pač. Pa imaš še študente, ki ti pridajo tam, pa ti razbijajo cel hotel. Govorimo o diskušen. Dobar, ajde, ampak. Pa ja, nasploh zdaj, kaj bi jaz omenil, nasploh v Fejzu en dober statement, ki ima v njih. Fejz je najdražji eksperiment na tem celem svetu, ja. Ki prijel e-športa. Kaj da bi rabili cele tako ilegalne kazinoje, da bi financirali? Ne lih e-športa nasploh, je pa definitivno CSGO scene pa 100%. Mislim, na CS naj bi eno drugo ekipo nasploh v celotnem e-športu, ki je bila sestavljena iz samih 5 all-starjev, ki so je kupila samo ena organizacija, da masiven cash za njih, sem da jih povlečejo noter v ekipo. Evil Genius. V? V Doti, v StarCraftu, v StarCraft, ekipa sem Call rekel. Of Duty, ja, sej StarCraft je še zmer ekipa, sej ena, yeah, ena, ampak so, pač dobi, so pod pa pobrali spadajo. Vse, ki so bili, vsi, ki so, pač Evil Genius je primer firme, ki je bil vsi MLG, ki so se igrali 20, 21, yeah. 12, 13, ki so vsi Američani pa Evropejci, ki so zmagovali turnire EG, jih sam po vsakem zmagali, ki yeah. sam plaku out. Pač, ja, sej, nek se podobno zgodilo, ne vem, ena ekipa po imenu NRG Esports je enkrat zmagala Astralis, pa Evil Genius so jih nabavili, ne? To pa. Ha, kot da se gre samo za dnar tale šport. Ja, ali pa 100 Thieves, ne? A pa 100 Thieves so pač, tudi ena zelo posebna organizacija. Fora to, da to je gamble folka, ki ima cash-a full. To je, predstavljaj si, da smo mi dva šejka, mi trije smo šejke v Arabiji, imamo milijarde, milijarde in milijarde, imamo že vse Veirone pa vse, kar bi lahko imeli sploh. Zakaj ne bi še malo fuknost? In tako, ka grejo eni v futbal, a ne, ka kupijo cel štadion, pa zran še celo ekipo, pa še pol mesta, pač bi ti kupil eno e-sport ekipo, e-šport je nekoga primerljivo veliko cenejši. Ja. To je sploh dejstvo, pa cenega už držvat pa nasploh. Pa mu da večjo publiko dobiš, kot če ti tam kupiš en štadion tam ja, v Španiji. Ja, ja, na primer. No, in hočem reči, in predstavljaj si, da ti je dolg, če si rečeš, jaz hočem pa zdaj gledati 5 najjačih igralcev na svetu, tega mi je Niko moj najjači in hočem Niko, da igra s 5 najjačimi, kdor on izbere ja. In puf, evo ti Niko, tukaj ima 100 mil, zdaj pa nared meni ekipo. Do ne bi tega naredil. Vsak. That's the point, a ne? Pa če, zakaj ne bi sem dal odnaz na to, ker misliš, da bo dober investment? Ampak pol pa bi je noter human factor, ne, kaj je lov 50-50. Dobar, to je itak, ampak največja fora je to, da je eksperiment uspel za moje pojme. Kolikorkoli je cash-a bilo not zmetan, ustvaril se je ime, ustvaril se je tir ekipe, ustvarila se je sama ekipa in zdaj skema Bimaša noter, baj, ne, Bimaš. Ja, ki me zdaj Bimaša noter model izgovorjava, pač Deni, en moj sodelovc iz Litvanc, bi me zdaj le vrat na brcu, ja. Če bi slišal. Sorry, Litvanci. ampak v glavnem, no, on je pa naprimer, to je to, oni bojo zdaj, oni, to je prihodnost Fejza, oni bojo zbirali folk, ki so krops, bolani, igralci, res ja. Dobri, iz FPLC jih bojo pick upali ali pa iz manjših, oziroma kaj se bih rekel, hočem videti zdaj ropsa v Fejzu. ne bi so že FPL-ovca enega vzeli. Ja, Bimaš, to je ta, malo. Sej, pač. Yeah. Ja. Ampak ono, rops v Fejzu, bilo bi fajn gledati. Tako bom please rekel. No. Oni rabijo en chill boy v Fejzu končno, da bo. Tako, kot si prej rekel, drugač, ta ekipa je narejena z power, z, yeah. z taking names, za publicity. Kicking asses. Yeah. Publicity, ja, itak publicity. Pač, ampak jaz bi rekel Fejz, da dokončamo ta topic, pa gremo za naslednjega, je nova žanra ekipe, ker se pojavlja pač itak takrat, ki King je postavljen, ampak je ena nova žanra ekipe, ki samo da so postale note. Ja, recimo. V e-športu govorim. Ja, ne govorim tukaj, vada ime, NBA ja, ja, pa vse to. Ja, ja, ustaljeno ime v CSGO sceni. To je, in jaz mislim, ja. Da njihov eksperiment je do te mere uspel, da zdaj on njim ne bo sponzorjev zmanjkal, njim ne bo zmanjkal igralce za igrati. Pač. Ne bo jim sponzorjev zmanjkal, zato ker baje dobijo dost cash-a iz Karibov. Dobar, to smo. Facebanks. Hey, let's not touch that subject, zato ker gremo lahko v, a veš, težave? Ne vemo. Ja. Ker že govorimo o Karibih, ne, pa neki, kar je zelo blizu. Mal gain sam dej dol, ker vidim, da ga toču rdeča, da ne bo. Ne, se to je dobro. Okay. Celo črta mora biti rdeča, to je fora. Tisti mega clipping. Okay. Ja, mega clipping. Dost o tem težav, o teh. Kaj vam zanje, kaj se odgaja zdaj z vsemi LAN eventi, pa z majorim tudi nasploh? Kaj mislite, da je zdaj prihodno za CS, kdaj bodo naslednji majori, to lahko že rečemo samo ono, kaj se bo
Ker se bo karantena bolj spustila tudi v Braziliji in, to, in tako, da bo v Rio, končno se končal v Rio. To je debata, ki jo lahko imamo še 10 dni. Najhitreje lahko tukaj sam rečemo, upamo v roku leta, da, čez, se pravi danes en let, da bo prvi event. International plan. Ja, da bo nek plan, kjer bo dejansko tam... Če je prognoza če res taka, pokor govorijo. Ja. Yeah. Pa poglej, kaj se zdaj v Ameriki dogaja. Yeah. Pa kakšni protesti so nasploh po svetu. Model, to se bo širalo. Mada se malo stegnejo datumi zdaj, ko prije vsega če, tega. Če smo realistični, bomo zdaj v bistvu šele videli, potem, ko se bo vse pomiril, se pravi, ko bo protestov konc, ko bo vsega tega, ko se bo malo stvari šle na normalo, kao, bomo šele videli, koliko je sploh od COVID-a, spet folka kao bolelega, pa koliko bo spet sranja s tem, plus koliko časa bo še posledice, ki bo potem prišle, vplivale na to, koliko bo eventov, pač, ali pa kdaj bo sploh event. Ja, yeah, itak. Jaz upam, da čim prej, če je možno naslednje... Stari, jaz hočem svoj major, hočem svoj sticker, ja. Ja, you're gonna have to wait for that. Lahko da bo online major. Ne. Ne! Let me rephrase that. Lahko da bo oni igrali v arini, pa da bo ne bo crowda. Ampak to je pa čist realno. To nočem. V tenisu so dajali blow up dole za v crowd, tako da lahko kaj tazga naredimo. Pač, to, čist možno, da se bo pa odločili, ne vem, fuck it, bo major, bo sam talent, pa playeri, pa pač staff na mestu, poskrbljen bo za čistočo in za te razkuževanja in sranja in itd. In... Bo da smel leteti. Ko prijemo zdaj tega topika, da dajo ali fake publiko, ali pa brez publike. Hočem, ne vem, če se gleda, kaj gleda od wrestling. Ne. Jaz sem, že danes gledam včasih, ne? Ampak problem je, njihov največji event na leto, kaj je prije tak 80,000 folkov v eni ogromni areni nekaj v Ameriki, je bil zdaj pač brez publike. In ti veš, koliko je to čuden. Zamisli si SL1 Cologne, brez publike. Vse smo gledali Katovice, stari, vse smo videli. Vem, ja, okej, okay, ne, Katovice so nekaj druzga. SL1 Cologne je nekaj, kar mora biti. Katovice so dober primer, kaj se zgodi, kaj ni publike. Pač čar Katovice se ne zgubi čist, ampak je pa 3/4 na... Ja, ampak it's pomal... It's gone 3 times over, pač. SL1 Cologne pa je nekaj, kaj... Če ne bi bilo publike, res, ono... Ne bi smelo obstajati. Ja, v bistvu ne bi smel obstajati, tako relativno, mislim. Mislim, lahko narediš online event, koliko češ, ne? Lahko narediš online event, sam da se pridejo igralci tam pa odigrajo brez publike, sam to je... Lahko imamo... Zgubiš cel čar, jaz sem One Cologne, njihov največji selling point je seats. Lahko imamo Twitch chat integracijo, kjer vsi, ki dajo kakšni igralci crosshair na čez nekoga skozi zida, ne? Imamo lahko tudi tako online to izkušnjo, da folk govori igralcem, kje so njihovi nasprotniki, da jih začnejo streljati skozi zidove. Backseat gaming at its worst, pač. To je že zdaj, ko si sam to rekel, ti pride prvo na pamet, kako bi enmu tam spemo un horn. Sam da dobi malo. Sam da 4chan dobi API od te zadeve, to bodo tako izpred. Ne, veš kaj bi? Backseat strats. To pa bi. Da bi chat, se pravi, da bi imel nek način implementiran, da bi v folk lahko zbiral med, ne vem, da bi se 5 opcij iz chata ven zbral. Se pravi, da bi folk dal neke šanse za strete, neke strete bi vpisal in bi teh 5 opcij potem dal straw poll na chat in una opcija, ki bi bila najjača, un stret bi mogel pol ekipa laufat. Exploitable as fuck. That would be sick. That would be amazing to watch, pač. To bi bilo tako zanimiva ti igra. Ti lost retro let laufaš v momaju svojmu, ne pa na major eventih, sorry. Ne, dobro, to je zdaj, it's a topic for just the fun je of samo it, za pač, fun, ampak, ja, itak, ampak yeah. Uno, za fun je tudi retro let. A lahko sam še, zdaj, ko smo lih na čentih, a ne, še malo, ne vem, nek poziv ali pa neki, da se folk, zdaj, ko smo vsi doma, ne, ko imamo vsi cajt, da se spomnimo kakšne druge čente, kot let's go strolling! Let's go VP, pač, a imamo lahko še drug čent, stari, kad isti čent ponavljamo že koliko let. Se pri futbolu pa... Ja, no, ampak da, vse, ne, britanske sem gledal, britanske tako navijače, ne, tisti znajo, kakšne. Dobro, to sploh, to so že, oni imajo že svoje pesmi, pa himne, pa to je že kad cela literatura njihove glasbe, pizda, razumeš. Takrat bomo pač... Kačeš to. Takrat bomo samo rekli, resni v e-sportu. Da nasploh lahko safe rečemo, da Rio letos zgleda se ne bo zgodil. Ja ne,
Če, ja, če... Sem, če bi se zgodil, kdo mislite, to sem hotel zadnjič izpostaviti. Zdaj že nekako vemo, da je Astralis malo propadil. A kdo bo zmagal, to misliš? Kdo bo Astralisu oduzel krono major championov? Koliko imajo zdaj? 3 majori za pojet? Navi? A niso 4. Se mi zdijo 4, ali? 4 so, a niso. 4 majori za pojet. Ja. Kdo mislite, da bi jim vzel? Povem mi eno ekipo. Oh, fuck off, stari, kje smo zdaj to dubo? Navi. Realno, top 10 ekip. Kje da misliš? Ja, saj 6 jih imam v glavi. Eno povej, eno, ki si jih tako 100% da bi lahko vzela. Zdele G2. Zdele G2. Zdele G2. 100%. Navi. Zakaj Navi? Zato, ki imajo Simpla. Kaj što vprašanje je to? That's a shitty reason. Okay. Imajo sem enega... No. Simpla imajo že 5 let, pa še okay. Zdaj niso tajdlo. Ja, še zdaj niso zmagal majorja, to je to. 5 let, no, zdaj koliko 3 let ali koliko tik imajo. Tik pred the whole outbreak situation, so bili Navi, po moje, da ranked number one. Ja, tako G2 basically. So bili pa sranje težko. So pa bili oni koliko, 37 so bili celo ja, na eni točki. G2 so bili, kaj da bi rekel, to je propad. Hunter Nexa sta naredila največji fail v lifeu, kad ja. Sta šla v njih, da sta sprejela, da sta podpisala, da je crazy, oziroma Valiant se razpadil model. Ja. To je tema bilo takrat. Ampak... Splačal se, ker očitno se je nekaj zdaj so se model, potrudil. Ken je končno trga, stari. Ne me jema, Ken je se končno začel DM špilac. Igrati ja. Model po dveh letih slekanja, razumeš? Kako sem videl, da Ken je končno špila FPL, ker ga ni špilo že 2 leti. To je itak. Zgleda, da bo neko motivacijo nazaj, da zmagajo. Mentaliteta zmaga. Se govorim. Ja, mentaliteta je zdaj so začel. Ken je lahko vsi vemo, da je jedan izmed najboljših igralcev ever. Ja, no. Sam če grindaš 24-7 od Sorsa naprej. Ken je sa izfuku un update za opnerf. Yeah. Ja. Pač movement update. Ne? In, yeah. In lih tukaj je fora, da ono takrat ni naprej prestopil, ni se adaptil. In to je to, that's it, end of story pač. He didn't adapt, zato je pa trajal tog časa. Low key opnerf podpiram. Ja, pa sej ni bilo nič narobe. Ga je pa treba, model, ne? Pa sej treba biti, moraš malo stvari spreminjati, pa dodajati malo neke, mislim, dodajati. Pa sej to je bila nijansa, pizda, ne me jeva, to ni bilo, da kada bi rekel, zdaj pa 50% gejma drugačnega. Ja. Spremenili so en element, uno minimalističen, to, ki je bil res močen, zato, ker si lahko bil brutal hit, kako s scoutom, da si lafo okolo, več ja, manj. Ja, jump scout, fjuu, a razumeš, ali pa kaj jump deagle, ki so ga zan spremenili. Ja. Ne me jeba, this should not be happening, pač. Ja. Ne, skačeš na midlu, na dustu in ga strelaš v jump shotu top mid, da se norca delaš. Zdaj, bomo rekel še en drug topik, ki smo li tukaj pa do vseh update-ih, ne? Jaz bi rekel, da en največji update, ko vsi komi čakamo, več manj zan ga, ja. So z dva. Ampak ko mi čakamo je tako dost help me da, break the wall a ga loži daje ven, da se folk neha jokat ne, jaz sploh nočem da ga daje ven, dokler ni 100% no, milijon procenten fiksen, da je to, kar je itak bo to data branch, to na direkt na pro je del, ni šans pač se vem, da je Valve naredil R8 update ampak ni vsak update tak Zdaj... Ja, ko je SEA zamaknul R8 update, da vse njihove turnirje, takrat, ko so jih imeli, da pač ne bo na tistem update-u se špilat, ker pač, broken gun je v igri. Zdaj... Literally, pač, it's a shitty gun, ki sploh ne bi smel biti v igri, jaz ne vem, kaj, zdaj... ne vem kjer je druge so že žrali, ampak jaz bi jih tudi probil, ker... Vse naenkrat. Kdo si spomne, da pa fukan revolver, ki je one shot z fucking unim speed... Tip, desnim klikom, ja. Ja, desnim klikom model z cowboy, dobesedno cowboy, stari, cowboy. Sam že klobuček mi da skin, pa sem zmagal, rukavice že imam, ono, veš... It's fine! Ej, še belt, pizda, še buckle, pa... Bump, ti bi se napisano, pa kje. Konc, še dodatek, horse Nemo, iha, jebate, kam so prišli Fortnite, pizda, razumem. Alo, si ljud spložil. Daj, zdaj, ključno datam, ko slišam o tej hapneti. Bi imel jabučnega soka, prosim. Izvoli. Čaki, sam ne bi zapent, ajde, prosim. Source 2, ja. Yeah. Kaj hočem videti, saj za mene, da je to upgrade trenutnega gejma na levelu, ki si ga zasluži, pač. Če ne ga ne nedirajo. Zdaj Source 2 je vada, tisti, ki ne poznate, kaj so game engine, to ne bo nič spremenil balance weaponov, vsi weaponi bodo postali isti. Za mene edin skrbi, to so se lih zanič pogovarjala, movement v gejmu bo malo drugačen, Mislim, ne, feeling bo drugačen. Lih to je fora.
Lih movement ne sme biti bistveno drugačen, niti ne sme biti tok različen, da opaziš neko bajno razliko. Ja. Ker pol je tema, pol je konc. Še vedno bo obstajal. Pa se to itak bo, se to je tako, to je tako od Source 1 oziroma od Half-Life-a pa do 1.6 pa do tudi Source-a samega pa pol do Goja, pač se bihopanje bo vedno nekak tam, ampak ja. Realno zdaj se kar, tako no, movement je zdaj kar na nivoju, pač je res, mislim, je zdaj je na nekem takem nivoju, ker res, če ne se ga dotikati. Ja, don't touch it unless you know what you're doing with it, pač pa kam hočeš jeti, ne, kaj hočeš z movement, kaj je problem. Ena stvar, ki bi jaz maybe videl pod movementu, je da odstranjal tist pač speed limit, ki ga imaš po bunny hopanju, maybe večji skill set. Do, skill limit je 255, če imam jaz, 255 300. Je... Je 255 je, če je, 260 knife. Je, če nimaš knife-a. Ja, če nimaš knife-a. Če pa imaš knife-a, je pa 250. Knife, brez knife-a ne moreš teči. 250. Da, 250, ja, 250. Ampak no. Pod banih hopanju, če zadaneš ti 300 in postaneš na tla, zaustaviš. To je to, da te drži pod določeno hitrostjo. In yep. To je narejen za to, da nimaš funa. Yeah. That's it, that's why the, not? The only, ja, zato, ker je broken, ker je to tok broken, ker je broken, ker je broken. To, da v bunny hopu, če ti pravilno bunny hopaš, tu tvoj aim se skozi reseterira. Razumem, vsakič, ko štipa letu, boš štipa letu direkt na piko noter, stari. Ne, pa gremo, so dodal pač one landing nekaj, da si. A to so, to novi... To je že zdavni. To spoh nisem vedel, pač. Jaz vedno, ka bunny hop, ka mi rata 2-3 narest, ka prestane model, ka sem noter v krasu, sede sam nabiješ mu na glavo za šalo, pač. It still works, that's what I'm trying pač to say. Ja, pač, voda je da dela, sej, pač, ne vem, pač, lol you, ne vem, če poznaš ga, on ga youtuberja, ka je imel tu tašen nekak fun, kinda lol video. Lol you, tako mu je ime. Pač je imel take YouTube klipe, ka so bili več manj takšni. In funis, in so bili v CSGO. In se vidi, da na kjeri točki so začeli CS-ju implementirati te anti-bunny hop mekanike v zvezi s tem. Mislim, bilo bi fun, ampak bi fun. Just wouldn't work in a professional setting. Na prav sceni ugasneš. Zdaj, insider info, ker ni glih insider info. Kolikor se vidi, dejansko delajo na temu projektu. Ker, pa Source 2. Ja, zato, ker zdaj Valve dela čisto vse od doma. In pač ves work, ki ga delajo, mora pač iti naprej na njihov skupen repo. In se vidi na Steam DB-u, da so tako daily updates za tiste repozitorije, kar pomeni, da neko delo se dogaja. Bomo videli mogoče kakšne like o CS-u v Dota Battle Passu. Tam se vedno kakšne... Kakšen tako junk, da se nekaj najde, ona je Left 4 Dead 3, že 7 let tako rekel. V Alexu se je tudi najdel, baj ljudi nekaj, ne, pa vse to, stoka, pač kre isti pač engine, kre, Alex je literally engine, ki boš v CSGO notara, ne, pač, so it's heavily modded. Trenutno že imamo... To, ampak base stuff, base dobro code is basically... Dobro da je zelo heavily modifiable. Modifiable, ja, da gre res lahko strašne... Poglej, sam poglej Gmod. Ali kva je že, Gary's mod, ne? Yeah. Model, it's the best thing on the internet, Gmod pač, ker tam not, okay, če imaš domišljijo... Ok, Gmod je samo nekak en interfejs, kako ti v Source 2 implementiraš komande, je tak na full nahitev. Ampak tako, če bodmo realni za sam game, za sam tako, da je kot igra, koliko je to customizable game, koliko lahko ti enih stvari noter daš, je... It's insane pač. Pa veš, ko govorimo o CS-ju, to hočemo reči ponovadi v ne custom plugine, kam je za server. Ja, in celo prihaja pač tako CSVR. Imamo že Pavlov, to je pač CSS in VR, essentially, ampak eksperimentirajo z različnimi špili v VR-ju in CS je definitivno bil eden izmed njih. Ne bo... Ne, zdaj mislite, da boste rabili pač headset, itak, da bo še vedno... Hej, kao, na monitorju imaš VR, veš, ni panike. It's good, it's good to treba, ki se mora stavo premikati. Ja, ja, se to. To bo bo. Ampak ja, no, nasploh v Source pač mi ne moramo nače temu govoriti, ampak zihar bodo kakšni improvementi prišli iz tega, pa vsi bodo končno lahko kaj druzga začeli govoriti, mogoče 128 serverje. Vedno je neki. Včasih so govorili, ej, dajmo fiksati hitboxe. Kdaj boste fiksali hitboxe? Fiksajo hitboxe. Ne, lej, kdaj bo panorama? Panorama itak, it wasn't asked for.
Yeah. What was asked for in the rework UI-a. In to smo dobili in to je bila Panorama. Mislim, pač Panorama nasploh je najboljši tač, zato ker je rework to stari flash-based UI, ki bi naredil, da ti laufa na browser. Pa ne to pa ti laufa na browser, ampak na dober način. Ja, ampak ne sem to, tudi nasploh je game bolj tak. Ker ga že pržgeš, že zgleda game, ki je bil narejen po letu 2015 in saj zgleda... Clean je. Clean, ja, yeah, that's it. Da, it's struck gold there. Da ni un običan free-to-play first-person shooter, ki ga najdeš na Steamu, kada boš kupiti weapon za 7 dni. No, oh, fuck. Če sem realen, jaz sem itak, me bilo najbolj všeč, če bi se vrnil na old school meni. Start, razumeš, kaj imaš... Let's roll, Ja, vem, kaj misliš. If we go there... Create server, pa ja, sem tak štartil ja, vse. Ja. Sem no. ti se že toliko old school... Ampak to je nostalgija, to je sam jaz. To je nostalgija, drugač... če bi... Zihar se zda zmodati Panorama, pač da narediš nekaj. Se ne bi čudil, da bojo to tudi dali. Se je narejeno v XML. Ja, no. Source code je lika, ne? Zdaj imamo source code. Everybody can do it. Od Panorama source code ni bila lika. Ja, sej, zato to strga UI-a je. Ja, to strga UI-a je. O ne, to strga flash-based UI-a. Ko mi čaka, imam 60 FPS max UI. Man. Druga stvar. Physics Engine, no Source 2. No, Vulkan, pa znam še Vulkan API. To zdaj lahko veliko bugov vključi, zato smo jih rekli, da morda je najboljše, da to počaka totalen release, približno pol leta. CS je itak tako dost physicsless game, ne? Pa če gledaš no. CSS je bil čisto sač object. Ti, če mečeš granato, sem prestane. Lej, pač ja, dobesedno sem to, morajo kalkulirati granate, kar je tako geometrija. Gravity rabi essentially. Pač tako, črta, ki se nariše, pa se odbije perfektno. Pač ono, upam, da SV Gravity deluje isto v Source 2, kako Source 1. To je. to je jedina stvar. It's one by one, yeah. Source yeah. Engine je duct tape on top of duct tape on top of duct tape. Tega ne moraš speaking reversi. It's the good shit, the silver duct tape, ameška. A misliš tako, kam imamo tam na kamerci? No, it works. If they use it on spacesuits. Hvala samo za kamerca, ne bomo je razbil. Sem, ja. Če je duct tape on top of duct tape, je to zelo težko reverse engineerati nekak, da vidiš, kaj bi se moral zgoditi. Ja, razen, če pač sam cel modul vzameš, pa ga daš v nek Source 2 converter, pa rečeš, v Source 2 je, ampak ni nič, ne, se to obstaja, sem pač pol ni nobene tako izboljšave. Jaz mislim, da je vprašanje sam, koliko si rekel, za granate itak, pa kako se bo obnašal Smoke, pa kako se bo obnašal Molly, pa kako se bo obnašal Nate, pa Flash, pač. Mm-hmm. Ja. To rabeš vedeti, pač. Ja, ni to veliko fizike, really. Mislim, it's not even about being a lot or having a lot of physics. Bolje je v smislu, da moraš vedeti, da moraš narediti tako, da je, tako, ka je, pač. Ne da potem pade Smoke, pa je Smoke na pol prozorena. Ali pa... Ah, ja, sprajti. Razumeš, it's about making it looking good. Pač. Off topic, Smoky. Jaz bi jih ful rad videl, da so enaki, koliko jih imajo uvele na to. Škuk je bugov v Smoky, drugače od CS-ju. Ja, se zato hočem, da jih nadijo enake, koliko jih imajo zdaj uvele na to, kaj sem ena krogla. Trenutni Smoky so bili dizajnani tako od Hidden Path up, se mi zdi. Da sploh niso od CSS-a vzeli, da je Hidden Path neki svojega naredil, ki so delali pač... CSS Smoky so bili nekako krogle. CSGO je bil za konzole CS, pač zato je... Ja, ker so imeli za Smoky takrat, se pravi, od takrat, so imeli 14 spriteov. Ja. In od takrat pač mi sprejemamo zdaj iste spremembe že 7 let, isto fora, kot na prejšnjem podcastu. Čeprav CSGO je 2012 naprej. Škaj so smoke, fora teh smoke, ko so trenutni, so in negativno, in pozitivno vplivajo na igro. To je fora, pač. Negativno je to, da imaš ti one-way angle, po drugi strani imaš pa ti isto šanso, da narediš one-way angle. Zdaj pa na tep, da ga ti odkriješ, ali pa da ga izkoristiš, ali pa da ga predvideš. To dodaja elementu igre. To je za moje pojme je dobra stvar. Ja. In oni morajo ponazoriti isto kakor je zdaj, zato ker se ja, se je malo RPG, se je malo tako, ampak it's still a part of the tactica, veš. Bug je prej, kakor kot drugega, zato so takrat jih nadijo za server side. Ja, ja. Da je za vsazga igralca fair. Tako. In zato hočem nekako vidjeti, da ta nov physics engine, ki bo, da naredi, da je vse, pa ta tudi grafik API, ki vem, da bodo dal Vulkan support, to je basically garantirano na tej točki. Da ne bo, da če ti vzameš Vulkan na mest DirectX 11, kaj tašnjega, ne prijem, da lafaš na Linuxu, da nimaš take slabe platforme,
v primerjavi z onim, ki uporablja kakšen DirectX 11, naprimer DirectX 11, ti da kakšen, da lažje vijesko smoke ali podobno. Ja, pa nisem to, veš, kaj se meni dogaja, pa če smo meni smoke na trenu, kjer ga ti lahko tako abuzaš, iz te strani ga fukneš iz T-base-a, stari, pade na mid bombsite train, oziroma, se pravi, na sprednji del bombsite A-traina, ki gleda proti popu in proti elektriku. Plant. Ja, v bistvu, no. In, ja. In imaš tak one-way smoke, se pravi, če zavokaš kot CT na rob unga smoka na levi strani in pa gledaš proti popu elektriku, se ti dobesedno izriše kvadratek ven, ki je bug, ker sta tako dva smoka landata in ja. Gledaš k televizijo in vidiš vse nad ja. Elektrotom, vse pod elektrono. In ti si pa v smoku, testirali smo to, it's a repeatable smoke, pač, ono, it's OP is shit, sam nažalost, sem ne povedal sam CT uporabljajo, kaj si ti na ta strani. Ne povedal to benim projem to, prosim, ah. Pa bomo imeli spet en Olof Meister primer. Ok. Ej, lej, to je tako, ka fukneš nade ali pa molotov, pa smoke landa lih v takem kotu, da potem vidiš ti shadow in ko on teče ja. Za smokom, ga ti vidiš, to se dogaja ja. Tudi v programih. A pa pač sem luči pač. Za smoke. Dobar, tista na overpassu, ki je auto, to veš. Nasploh za vse mape, Mirage ima tudi svoje, overpass ima svoje, train ima svoje, vsak mapa vloči. Najjača je na overpassu along, ki imaš auto un APC, ja. Ki v smeri longa ima lučko, direkt uno, ja. In ki je smoke, on gleda lučko in ki vidi, da nekdo krosa, sam puca. Samo puca, jasno. Yes. To je tak pač, insane little trick, ampak to je hudo, to je ta čar. To je mali grafični pač bug, kako bi rekel, direkt. To ni bug. It's not a bug, actually. It is a feature. Ne. Developeri okay, rekli so, da je to namensko narejen, da luč čez smoke gre. It's intended as a tactical approach. Vem, ja, ampak ono, fair. Če grejo flashbangi sko smoke, zakaj ne bi luči? Yeah. Explain that, atheist. Basically. Yeah. Literally, yeah. Okay. Pa gremo naprej na še ene dele, ker so z dva lahko lepo ponesem noter CS, ker da mi je manjkalo že. Hammer 2 imamo že. Ja. V nov map editor. Ok, jaz nijem pojma v map editor. Ok, ampak nasploh, Hammer 2 je ogromen upgrade na teplejšnjemu okay. editorju, ki je bil totalno ono, če hočeš vedeti, kak zgleda na red in pol, če ti ni všeč, kak se kompajla pet nazaj, pa ga ne reče enkrat. Ok. Drugo, Hammer 2 je zdaj nekako, pa še vem, kaj malo vizualizacije imaš, ne? Veš, kako zgleda mapa, veš, kako zgleda, kje so sponi, veš, kako zgleda, kjer od modeli. Pač spremenil se je map creation nasploh. Včasih si delal čisto vse prope, mislim, čisto vse, kar si videl na mapi, a ne? Yep. So bila v bistvu tla, ki si jih deformiral yep. na nek način, kada bi bil to Minecraft. In iz displacementov si naredil vse, a ne? Yep. Zdaj smo prešaltali na to, da je čisto vse prop. Se pravi, če vidiš, model. Ne vem, model. Ja. Ok, prop je premikajoče. Prop je nekaj druga stvar. Se pravi, model je, če imaš recimo kakšen tako arč, a ne, na neki, ajde recimo na Infernotu, pa hočeš ta arč malo širt, lahko model sam model povečaš za tako nek 0,01% in pol imaš tisto povečavo. Če pa to hočeš narediti z displacementi, možeš pa čisto vse še enkrat narediti, pa tako yep. vse. In take zadeve, no, so. Ena stvar še, kaj je problem v tem editorju, da se lighting na vsaki mapi, kaj kompajlaš, vsakič skoraj malo drugač vedno je razlika. RTX ready. RTX ready, ker problem je, ti če malo spremeniš Source Engine, shit's the bad, bomo sem lepo rekel. Source 2, pa bo še en ful dober preview lightinga. In to bo super na vsaki mapi. Če bi to imel cache prej, bi cache bil čudovim to mapa zdaj. Lej, kar se tiče map editorja, pa map stvari, tako kar se samega dela tiče, v tem primeru ti ne znam veliko povedati. Ne, sam, pak ono. Lahko ti pa rečem, da je to ekstremno pomembno, da se take stvari verjetno zrihta, mislim, da se zrihta to za nekoga, ja. Ki to dela, da lahko efektivno dela mapa, valjda. Pa se efektivno dobiš. In fair. Si kaj igral Anubis, Klorin? Ne. Ampak, kolikor slišam od ljudi, slišiš, kot čisto redu mapa, tako dejansko. Ja.
Lahko bo zamenjala Miraž celo. Lej, cash ne gre nazaj noter. Kako vodil, da bo kanal zamenil Miraž? Glej, za enkrat bo tako ostalo, kakor je, dokler ne bo remakean cash, tako kot mora biti. Tako kot mora biti, dokler FM pol ne bo zazniš. Jaz imam sneaky suspicion, da bo Miraž šok malo v rework. Pač v roku Psej, Volcano je šel naprej na Velenc. Miraž gre v rework že ne vem koliko cajta, 3 leta skoraj. A zakaj ne gre, zakaj ga še niso dali? Zato, ker se še noben ni naveličil igrati. Noben se ni naveličil igrati, pa tudi noben ga dobrega replacementa imaš. Jaz sem gledal prej lepač highlighte. Jaz sem gledal highlighte iz veš kuk let nazaj. Miraž, tako A-side specifično, je isti. Ja, isti je, edin lighting se spremenil. To je to. Pa tako škatle so malo bolj šklipane, to je to. Ja, pač Miraž nasploh se ne bo spremenil, že ne vem koliko cajta. Sem to rabil, sem čakamo cash. To je to. Cash would be faked completely. Sej, jaz sem bil tok razočaran nad novim cashom. Mislim, razočaran. Mislim, zgleda dobro, če nimaš digital vibrance. Ne, pa to, sploh barve nima veze. Meni sploh nima veze barve. Gre se za samo mapo. Mapa je identična za razliko, da imaš kaj. Na window, midu imaš un windowček. Na B-ju je mogoče malo... Una lampica, kaj si za heaven. Malo je bolj podelan kakšen kod. Double doors, room je boljši. Na A je zdaj tako, da lahko lažje entrijaš na sajt. A mi je ful všeč. Mislim, da lahko lažje retakeš tudi ali entrijaš na sajt, ker imaš malo manj deadly angle. Yeah. Sam še vedno skakati na ta APC, na mest na kontejner, ki mal, je bil prej, je totalen AIDS. Pa še angli so malo AIDS. It's not AIDS, it's just haze, boys, you need good movement. Yeah, big guy, take ne, skill to jump on the fucking APC model. Ne, sem angli so shit. Ja, angli so pa neumni. Kaj, iz traka gledaš main, lepo ka krosajo. Veš kaj neumno, ker lahko, ja, iz, ne iz traka, ampak kad ti krosaš na sajt iz maina, se pravi, ka prideš čez APC, pa krosaš ten, kaj je, se pravi, ka gledaš, če si predstavljaš default plant, ki je noter v kotu, ja. In ko popikaš desno ven, gledaš proti CT traku, pa proti CT uniji škatli. Ja. No, on te lahko straka gleda na, noter na sajt. Ti lahko cel A-sajt gledaš, koliko hočeš. That's what I'm trying to say. Pač to je ono, A-sajt je toliko that's a little bit bad. Če bi on imel tale drug editor, ki prije ven so ozdvajem, ne govorim, da bi pač spremenil layout. Jaz mislim, da ne bilo veliko razlike. Ampak visibility je bil boljši. Dobro, visibility je itak. Visibility je vedno bil problem na cashu, še posebej od toj krat, ko so agenti pa še ven. Ok, pa sem, to je stvar, ki spoh, it's a no-brainer how to fix. Either ban agents or change the texture behind all the just ban skins. Pa dobro, ok, ampak po drugi strani je bolj problem, da je sama mapa ratala. It's constipated pač. It's yep. Literally constipated. It's yep. Constipation. Cash yep. Je constipation. The constipation. Edina, pač edina cilj CTM na cache je to, da imaš mid kontrolo. Z mid kontrolo imaš praktično vse, kar rabiš, če ne zgubla sajto direktno na pushih pač. That's it. And you've got the game. Pri tejih je pa lih obratno. Al greš quick execution, pa pač probaš, ali greš pa mid takeat in isto igra spet mid take, zvzameš mid in pol imaš, ok, yeah. Gremo short split, a gremo vence. Yeah. Itak čez konektor, kolikrat pa greš čez konektor, čez CT, celo potokol, da te strelajo iz vseh različnih kotov. Mislim, greš, imaš taktike, sam so toliko bolj jebene za executat. Ja, malo smo že zašli dosti topika, od cashu bi se lo pogovarjal za cel dan, jo, če bi hotel. Briki pravi, to no cash, resident sleeper, resident sleeper. Yeah. Promaš. It's literally a boring map, ja. Zdaj, ima, zdaj ena, edina stvar, ki je še ciljno hotel izpostaviti to svoje zdvoje, je demo replay sistem. Prosim, to bi bilo dobro. Jaz nimam problemov, že zdaj je full... Dobre, ti da 9 user. Tistih 12 jeder, pa ti kar pomaga, pa demo ne bojo. Let's be realistic v tem trenutku. Ne, se nimam, jaz imam drugače isto. Vem, jaz sem. Ampak bom pa, ja, bo delval. To so že popravili, tako da zdaj saj ne čakaš eno uro, da ti naloada pofukam demo. Ne, pa čakaš pol ure. Ne, ok, stari, pa čakaš 20 sekund, 15 sekund. O, samo 20 sekund. Še manj, ajde, še manj, no, v bistvu, ne. Tako. Bi panike. Moral bi biti instant, tako, kada okay, gledaš ti, YouTube ti, video. Ti, če hočeš instant, ne. A si kdaj probo video editat, ker so tak high quality videoti, ker ja. Sem šato šokol. Veš, zakaj ne gre ne, instant? Veš, zakaj ne gre instant? Zato, ker on vedno, kad ti klikneš nekam, gre on od začetka do ke, dojemaš? Ja, ja dojemam. In to ne bo se spremenil, to... it's not ampak, gonna change. Ampak edino so s dva. Pa dobro, spet, ampak efektivno je zdaj do te mere, da kad ti klikneš round next, se pravi, če greš next hill, next round, je instantan transition, to je top.
Potem plus, če ti klikneš, ne vem, da iščeš se prav po timingu, po telem, po skali, ja. Klikneš, počakaš tistih 10 sekund, resume in Sam, dela in ne, je cool. Okay, last Please point. Don't break it, because it's the only way you can watch demos. A si kdaj demo te gledal v Doti? Tisto je, dobro se nekako je on rekel, instant. Dobro, sem, cool. That's Dota. It's Timeline, pa maš. Okay, sorry, ne, sem, ne, do, ne, sem ne, pre ne, Doti, ti demo te več loadaš, koliko je v CSI-u. To je res, zato je toliko več stvari... Exactly, in če v Doti lotnetiš instant, okay, just please don't instant. Break it, man. Just ne, don't break it. Leave like, it like it ne is. Ne moljo bolj pokvat, kukaj že. Ej, okay. Man, saj hodz deja, razumeš? At least walks with crutches. Don't take that away. Ni na vozičku. Okay. You said that. En, zdaj gremo na naslednji topik, ki smo hotel še nekako kavrati, je nov način CSI-ja. No, nov način. Nov način. Boljši način CSI-ja, ki je bil že implementiran par let nazaj, kateri je Astralis prišel na sceno in se začel razbijati. Nasploh pametno igranje CSI-ja z, bomo rekel, percentage-based CS. Teo triggered as fuck. Teo je triggered as fuck, ampak sorry. Reasoning je zato, ker niso oni tega inventali, oni so sam poudarili, zakaj yeah. se to splača. Ne, niso to, si, to je vsak invention. It's been there since... Astralis forever. Invented tactical counter-strike, I said it. Yeah, literally, what? Ampak ok. Yeah. No, je pa res, tako kot si rekel, to je zdaj... So začeli vsi ljudje del. So ugotovili, da je to način, na katerega res lahko potrgaš. Yeah. In to big time, in to Astralis time, in problem je to doseči, ker folk ti prvo kot prvo ne ve, kako to sploh to doseči, tako da. Yeah. Zato so takrat Liquid so ful dobro se kazan proti Astralis, zato ker veš kaj, Liquid imajo boljši individual skill. Astralis ima pa boljši, ok, prvi utility usage, drugo pa nasploh teamplay. Stari individual skill te prepele... V terena? Ne. Koliko je Liquid? Ja, sam ti tukaj zanemarjaš, koliko je tukaj knowledge. Ne, ne, sej ne govorim. Individual ono, skill. Individual skill individual v Liquidu je. Astralis, tudi device je individually yeah. god in device beyond. Device individual magisk, god. Razumeš? Pomaš pa Exipniksa, kaj je pač Clutch King. Maš Kirby. Magiska, ne, sorry, Kirby. Ne, Kirby. Shit game. Kje sem zdaj njega najdu, sorry. Dupri je bol. Dupri, ja, Dupri, evo. Po pa imaš Magiska, kaj pač tudi. Ful, dober. Sem zdaj, fora po njih je, ti če pomisliš tako, Stewie 2K, Twists, Nitro, če pomisliš vsazga izmed njih, oni so božanski solo igravci. In ti, oni, njim je rata nekako narediti eno ekipo tašno, so, ki, ja. Ki so šli, ki so bili. Ampak zdaj, so bili, ja. Astralis je nekako spostavil to, so uno fine-tunil svojo igro, da je toliko perfektna, da basically možeš igrati njihovo igro, da izmagaš. Almost, ja. Basically to, basically, če oni niso, če truth, niso yeah. on point, znaju zgubil. To je direktni. It's very close to that, ja. To je fora, ne? Zato, ker zdaj so nekako implementirali to, čak, jer sam mislim, tukaj imam eno sliko, ker je basically pokazal. Graf, ja. Graf malo tukaj in retake statsi. Dobar, to, ta stats, jaz sem to se že včer rekel, ta stats me zanima, koliko gamov je, celo... Se mi zdi, da je vzel 10,000 rund. No, za, to ne, pro to, game. Za je... tiste, 1,000, nisem zdi. Ja. Za tiste gledalce, ki nas sam poslušajo, ki nas snimajo na drugem monitorju, med tem, ki yep. deathmatchajo, povej. Ok, zdaj, ena glavna točka, ki sem hotel tukaj izpostaviti, je, no, izpostaviti tukaj na sploh, graf na sploh prekazuje, afterplant, win rate za CT-je. Če imajo tri, tudi enako število igralcev živih, kot je CT-ji, imajo advantage, ka pač je afterplant, ne? Yeah. Ampak, da imaš ti samo enega igralca več. Yeah. Če pogledaš tukaj, je 10% šanse, da CT-ji zmagajo, če si ti to afterplant. Zato, ka pač logično je, ti si T, si zauzel sajt, si plant obolo. Ne, dejmo nekaj razčistiti že v osnovi. T imajo v osnovi prednost na CT. That's a basic rule of CS. V 5v5 situaciji imajo T prednost na CT vedno. Ja. Ok, gun runde proti eko rundam, tukaj je že, to so pa že vprašanje ja. Samega playerja, kvalitete zato tima. Zato nasploh CT ekonomija je bolj touchy. That's a subject, oh, we'll touch on that, ampak nasploh so T v prednosti v gameu od
Zato, če ne druzga, če že ne verjameta že na besedo, mislim, ne vidim, ampak nasploh folk, ki mogoče posluša ali pa gleda, če že ne druzga, imajo te opcijo, da za petimi lahko udarijo, eksplodirajo na sajt, kjer sta maksimalno po vprečju 2-3 igravci. Max, že to je, trije da so, je ponad že tak kol, da je predvideva neki tazga, v poprečju sta 1-2, pa še takrat se doskrat zgodi, da je en off position, ker itak neki dela vmes, ga jamejo z granato v roki, ta druge pa pod palačo, ker nič ne dela. Ker nič gleda, sem čakal na fonu scrolla, pa čaka se nekaj zgodi. To se basically dogaja cel game. In that's the advantage, ki ne moreš zanikati in tega ne moreš kontrirati razen z IGL-om, z coachom, z folkom, ki razmišlja in vejo, kaj dela. To je basically, ti če znaš, to je, ne, vada boš iz nev counterat, ne, ampak kvore je, da counter teroristi ne znajo tako dobro counter teroriste, rečemo v današnjem CS-u, zato ker teroristi zdaj imajo, pač koliko smo se lih pogovarjali, kakšen pickers advantage. Dobro, to je ena stvar v CS-u, ki je zelo čudovita, pa še ta stvar, da ima kar one shot headshot kill. To je itak pesem zase, pač pickers advantage je to je tako od 1.6, ki je bil defender's advantage, zdaj pickers advantage. Temu se moraš prvadati in to je to, tako je, tako sistem deluje, jebiga. Sem še vedno mi je malo čudno, da kljub temu, da je tak pickers advantage, pa vse, folk še vedno pika set aside. To je zato, ki ga je težji igrati. In imajo raj, čeprav je moja teorija pa lih v bistvu je že nekaj časa obratno, ne? Obratna je moja teorija, kolikrat se vidi, da ekipa, ki zgubi knife, pa pol pristane na ta strani, pa da potrgajo prvi half, pa modeli zmagujejo 9-6, 10-5, 11-4 in potem, ki so feel good about themselves, ki se na ta strani trgali, pridejo na CT in sam povozijo do konca, pač. Kolikrat se to zgodi, to je nekaj, ki full folka, tudi tako ekipe ne razmišljajo, ne vem, lower tier ekipa proti jači ekipi, da vzem ta stari, boli te kurac, če už popušil, boš itak popušil na polni črti, če už pa mogoče na tajih potrguš, imel pa šanso na CT jih še bolj potrgati, ne? Zdaj pa meni, ene izmed mojih nekak točk vedno pred tajih proti CT, na ta sajdu ti igraš na svojo igro in svoj pace in odloča se, kam bo šla akcija. Na CT-ju ti sem upaš, da ne umreš. Ja, to je full basic drobe, mislim, nekak comparison, ampak v principu je dejstvo, da... Ja, ampak je v principu, da you gotta survive, but you gotta call out information, pa moraš se dodati z ekipo. Ne? Tvoje delo je, da dokler tvoja ekipa ne pride, se ti probaš izogibant smrti, se pravi, to pomeni firefightom, duelom, kar kola, ne? Ja. Zdaj, I mean, depends who you are, but... Ja, pa sploh še en točka, ki sem hotel hitro moment, je... folk je začel tudi bolj pametno ekonomijo uporabljati v CS-ju in to je pomeni ena izmed teh točke, zakaj Francozi zadnje cajte so shit, je nehal so force buy, dobro sedno vsako nam da, povedzimo. To je v bistvu tudi krivo, da te economy change, a ne? Ja. Zaradi economy change-ov, ker se je zgodilo, da ni več reset rund, imaš kot prvo veliko več ljudi, ki save-ajo vsako rundo. To drugač ni res, je full reset rund. Reset runde so, oh, dude, hibridno reset runde so. Let's be real, stari, reset runde so spoh še dan še prevalent, če tako pomisliš. Če si na CT-ju. To je ena stvar. Če si na CT-ju, ja. In na CT-ju se zna zgoditi, bi se čudil. Je pa res, da na CT-jih je manj tega prvo zato, ker itak oni vedno odpirajo, pa dobijo kile, pa cash, tako dobijo, pa plan. Po moje matematiki, ampak, na CT-ju je basically nemogoče. It's very hard. Yeah. It's possible, though. It happens ampak, in pro games. Če si res shit. Jaz sem pač rekel, da ni več reset rund v smislu, da ni več tega, da si, gubiš eno da si full sajta zgubljal, si imel money bonus, si eno zgubil, mislim, si eno zmagal, pa si pa naslednjo tako izgubil in si zato zgubil čist cel money bonus. To je bonus, reset. Uporabljal. To je hard reset, ki je pač bil broken. Yeah. Problem je pa danes, da si dan se pa meta tako spremenila tudi z novo ekonomijo, ti kot CT, kaj ti zmagaš 5 rund, a v vsaki rundi si izgubil 2-3 ljudi. Yeah. Sprav te postane na uni peti rundi zadnji, ki si jo zmagal, ti ostane v povprečju med 3-4 tisoč dolarjev vsakmu v ekipi noter v inventorju, približen. Pol zgubiš eno rundo, pa si pa zgubiš eno rundo, pa si itak mogo reinvestati, pa ti je ostalo vsakmu jure pa pol, pa si na nula loss bonusu, zato ker si itak si pa, imel 5 zapoletnih zmag. Eko, gremo spet. And then you're back to eko. In kaj se zgodi? Si na eko tu, imaš jure 900 v banki, pušaš dol po midu, pocrkaš itak, zato ker nič ne moreš narediti.
Next stop, dobiš full bike, ker imaš 4 ure 100 do 4 ure 400, če si imel od ure 902 do 2300 z ekstra bonusom, dobiš lih tok, da greš na M4, zdaj M4A1S 2900, yes. Jej. Dejo na 2500, prosim, Volvo, hear me out, 2500, to je to, ne. give it to me, baby. No, v glavnem, in kaj se zgodi, imaš baj, imaš lošo, mislim, imaš v kurcu, imaš v kurcu utility, popušiš kurac, zgubiš, prostite francoščini, in kaj se zgodi, si nazaj na ekotu, ker imaš 2400 do 2900 loss bonusa in itak ne moreš našel. Ne moreš zabesedno nač. Ponovno si nazaj v isti lukni, ki si bil, za moje pojma še v slabši, ker prvo kot prvo, te itak vozijo ka zmešani. Ja, ker ti basically ne možeš nobenega dobrega baja spevati van. Kako boš ti na inferno tu ustavu teje, kad te puša ka zmešani, nimaš molotova, nimaš nejda, imaš smoke pa flash. Like. I mean, yeah, you can work it, but Sem to bomo rekel, auto shotgun. Okay. Ej, solution, nova, not even nova. Joking. Jaz novo uporabljam, it's a magical weapon. Kaj pa Mag 7? I stopped using it. Nerd, dobro. Nova je boljš. Okay. Cene je, več utility je vam dobiš, pa isti efekt je končen. Ja, dejansko. Mislim, če znaš flikat, če ga uporabljaš kot sniper. That's the point. Okay. Let's go, pač. Gremo malo vzeti pauzu takšnih ful resnih topikov, ki smo se vmes pogovarjali. Jaz pa cenil sem sestavljal malo tako ene hitre fakte, hitre rapid fire novice, ki so več manj tako za vrst, ki ste hoteli malo tako bočili na brzo na smeh. Ene rapid fire section, pa še ene par one-linerje vmes. Okay. let's fucking go. Bomo sem tako šli. FaZe grejo worldwide. Ja, Pitbull jih je začel sponzorirati. To je zelo, zelo velika novica za vse nas. Mr. Worldwide, tako kot njihovi kazinoji, ki so pač bazirani na Karibih. Ok, pa pred... Lawsuit še vedno se dogaja. You're not seeing me, veš? I was not in this video. Kakšni davki. ok, zdaj pa bližno na en mesec nazaj nilik novica, ne? Ampak je nekaj tako malo smešen za reči. Xantares pa Zeus, tisti bivši player iz Navija, tisti, ki je zmagal enkrat major brez Navija, sta dobila oba dva začasni Gambit, Twitch ban. Ja, dobro, sem to nič noga. Sem tudi simpel ga je dubil. Ja, ampak to je bilo nekaj posebej, ko ste dobila Twitch ban zaradi enih posebnih... Spicy F-wordov. Spicy F-wordov, ki ne smeš reči, ker so hujši kukuruni, ko se končajo na K. To bi se mislil, so Rusi pa Turki, homofobi. A kaj je na... Na F pa se konča na T. Ali pa krajšna varianta za GM. Ja, krajšna varianta za GM. Who gives a fuck? I mean, literally, who gives a fuck? Fuck. It's a... Lej, Twitch. Ne, mi ampak uno... The game is mature. Mature. We're killing people, we're shooting their brains out. Sorry, ampak ni mature, da se nekako posmehuješ iz take. Let me rephrase that. To so politično nekorektni hot take-i, ki jih ne podpira spici ali njihovi sponzori. bom sam rekel, it's... Game je mature. PC doesn't belong anywhere, that's it. Because that just destroys free speech. Je pa res, hate speech ne bi smel biti suportan. Hate speech ne bi smel biti... Hate speecha pa ne suportamo, to je dejstvo. Ampak, if it's a joke, it's a fucking joke, take the joke. Ja, ampak oni niso jokali. Mislim, ne vem, če veš, that's the problem, right? Oni so dali letu 2020, jokes are not allowed. Yeah, that's their problem, not my problem. Jokes don't exist, thank. Lej, moj idol je Dave Chappelle. Kar se tiče komike, pa Chris D'Elia, pa tako naprej. Yeah, yeah. It's, you know, pa Bill Burr, pa tako. Mora biti malo... That's how you have to do things. Pa Jordan Peterson tudi. Pa če ja, lahko rečeš kakšne gode besede, ampak ne ono, realno hate speech, kako se ono ne bit, da ne bit, če se ti jokaš, pa če ti pač in good... You have, if you're having a laugh about it, who gives a fuck? Dokaj se vsi smejo, ja, se je to, fine. Pač, ampak, ja, hate speech definitely no. Dobre, pustimo zdaj... Ta band s Twitcha, gremo nekaj, kar je nekaj druzga s Twitchem povezano. To je pač, no. ASL pa DreamHack se dobil Twitch sponsorship, no partnership, nekaj kontrakt so podpisali. Expected, right. S tem, da zdaj edino, kar lahko delajo svojimi eventi, je da jih streamajo na Twitch. That's to be expected. Ja, yeah. Pač Facebook se je šel ven, tako da ne boste več videli ASL-ovih in DreamHackovih streamov na Facebooku. Facebook, ampak tudi na YouTube ih ne bo... Tako da, če hočete 360p streame z horrible bitrate, boste morali iti na pubajto Twitch. Ja.
Oh, that was a dirty call out. Tukaj samo noč nima tukaj v zvezi z njim, sam idva. Čist noč nima samo. Ok, še ena točka. Jaz tudi ne, Twitch. I'm a freelancer, you can buy me for work. Ja, on je freelancer, tudi nekak. Valorant tudi nekaj, da zdaj razbija scene, bo je na Twitchu. Zdaj, ko so kradil vse te igravce, so začeli s Twitch levelsi in tudi kakšne stare igravce, ki so malo propadli van izve scene, so vzel. Ja, kaj so? Pyth, P-Y-T-H. Who is surprised? Ja, sej to pač. Is anybody surprised? Pobirajo zelo velik has-been igravcev, pa tudi Orgles. Vse ameriške igravce tudi pobirajo, be. Zato pač, ja, Američani spet grejo tam, ker je denar. In slabe ekipe. V dolgem roku, po moje, da se bo poznal isto kot vse posod drge, kjer so Korejci dobri v nekem e-športu, CS recimo, da ni primer. No, Korejci so StarCraft, to je to. Koreja, StarCraft pa LOL, ne? Koreja, kot Koreja se zumem, je dobro. Dobro, okej, teli... PUBG Mobile. Ne, Mobile, nego jebote. Clash Royale. Ne, konzole, ala Mortal Kombat, ala Street Fighter, ala DBZ, te scene. Ja, Dragon Ball, vse to... Fighter gaming, no. Oni razbijajo na tiste stvari, kaj rabeš hitre reakcije. Pa efektivne reakcije. Pa tudi, pa nasploh tudi, pač Koreja, ne, ne moreš zmišljati o Koreji kot država, ampak sam Seul, ne vem, kako se reče po slovensku ploh. Seul. Seul. Seul se reče. Seul se reče. Ok, no, v slovenščini je zelo malo kategorijo temu. In skratka, oni imajo, če so vsi v enem mestu, vsi imajo toliko dober ping med sabo, da dobesedno sam na LAN-u prekaj skozi. Pa se niso vsi na enem mestu. So. Če igrajo v fucking LAN kafe. Velika večina jih je sam... Se ni samo Seul. Se ni samo Seulu, imaš ti tudi druga... Ok, eno drugo Južna mesto. Koreja, nekaj, to je to. South Korea, yeah, basically. Yeah. Ampak pa tudi Japonska, pa Vietnam. Poglej Kitajsko, pa poglej Kitajska. Ok, Kitajska blokira vse, tak. Razen ne, Tencent, sam Kitajska ima svoj trg igravcev. Dobre. Dota, LOL, modeli imajo toliko folka, CS tudi, stari. Jesaj, kje misliš, da oni to razvijajo vse svoje talente, v LAN kafe? Ja, that's it, right. Zdaj pa, kar vemo še o razvijanju talentov, NiP je spet dobil še en roster change, Lekro je šel ven, kukaj IGL, pa zdaj so dal, kako jim spet imel? Hampusa. Hampus, ja, so ga dal noter, kukaj noga IGL-a za NiP. NiP zdaj vemo, da... Mrd svoje fifth man. Mrd svoje fifth man change že od prejšnjih, sta starih ni prostor, ampak nasplo se zdaj non-stop menja. Meni je ful všeč to. Ful všeč. Kaj, da se non-stop menja? Ne, da menjavajo, če vidijo, da je težava. Pač jebi ga, le. If it's not working, it's not working. Čeprav nip so se dobro izkazali na Dotorio. Ja. So se izkazali, sam očitno nekaj ni bilo. Dejstvo je, da če se menjajo stvari, ti je jasno, da... It's not working. Miš, da je Lekro dobil, ki je drugi ponudba? Kaj še ena švedska ekipa? Gocent? Niti ni tok druge ekipa, jaz mislim, da je večji razlog sami playeri, da so se pač skregali. Lo, da se ne malo je vmesa. Lej, pa se je bilo isto s Fanatikom pa Olofom, pa z vsemi. Vsi timi so zdaj razpadli zaradi, ker so se playeri skregali pač. Ne, ena stvar je, ali se skregajo, ali sem občutil, da ni chemistry in reče, bož, da gremo narazen. To se je isto dogaja s Kerriganom. Zakaj misliš, da Kerrigan zdaj zadnje cajte non-stop gre ven iz ekip in ima full cool odnos z drugimi, ka pač ve, da ni šlo. En drugi primer pa je Michelele. Michelele, evo, jaz sem ga isto lihkar hotel reči pač. To je pa toxic personality, ki v nobeni ekipi. Ki ne bi smel biti v nobeni ekipi. Ne, da ne bi smel biti, ampak nažalost za njegove potrebe ni tima, ki jih lahko pač izpolne. Speaking of, Smuja je zdaj free agent. Oj, let him be free agent. Jaz bi upal, da gre on na Valorant. Majke ti. Ne, je rekel, da ne bo. Ja, vem, da je rekel, da ne bo, sam jaz bi si želel, da gre. Pa ne zato, ker nočem videti, koliko je dobro lahko še od CS, ampak sam zato, ker je pretoxic od CS. It's too toxic. It's too much. Zdaj le, med pandemikom imamo problem s podganami, tako kot smo jih imeli za to prejšnjo kugo. Zato je Smuja. In ta podgana bo za zdaj ostala v Evropi, dokler ne dobi ponudbe. Dobro, to je že malo grdo zdaj na podganu. The net is out of the bag. I didn't wanna go that far, but sure, let's go, folks. Še ena točka, še zadnja točka od tega rapid fire nekak, ki smo hoteli izpeljati. Coaching, live mid-round coaching je dovoljen na Riotu. Mid-round? Mid-round coaching je dovoljen. To je potrjeno? Potrjeno je odstavni valva, da je dovoljeno na Rio Major. Cool, I like it. Zdaj sem čakamo na Rio Major. I don't mind it. I actually don't mind it. Moje čudan, da smo se... Na vse valve evente so zdaj dovolili. Aha, ček. Na vse valve evente, ki so prej bili prepovedani mid-round coachi, so zdaj dovoljeni. Ok, I mean... Jaz bom tako rekel,
To je, se mi zdi... Kopa, zdaj imaš nekaj zadevati. I don't know who that is, but... zdaj imaš v bistvu možnost videti, koliko ima timi tudi hude kavče. In tukaj bo pa, naprimer, Kasad. Zonix, stavi su okay, razbija. Pa mislim, maš jih, lohih naštevamo še cel dan, ampak meni osebno, ta prvi kavč, ki mi pride vedno na misel, je Kasad. Pač. Kasad, ja. On je za moje pojme en najjačih kavčev. Zeus, naprimer, Zeus je tudi bolan kavč. Ja. Pač, ena... Isto. Ena točka, eden pa ne, coach, Zeus Rus. Brazilc. Brazilc, that's the one. Še en coach, ki bi jaz se rad izpostavil, ki je pre nekaj cajtem zapustil lik za tega coaching bana, je Kane iz Navija. Kane, fura Kane je, mislim, da je tudi tukaj vprašanje, koliko so se oni spet skregali med sabo. Tukaj je bolj inter... Kane je že na Twitterju rekel... Aha, ok, pa pa ja, no vidiš, jaz ne sledim, se pravi, jaz ne sledim tog drami. Yeah, I've had enough of the drama for the last 10 years. Drame so ni, to je problem. Ja, se, se, no that, problem. That's the good thing then, ja. Yeah. Pač na koncu ti pač ostane, da ostane dobri playeri noter in dobri, in dobri folk, realno. Zdaj, ker smo že pri drami pa problemih, ena ekipa, ker smo jih omenili... Astralis? Doskar Dons. Astralis. Sem malo da shout out na hitu. I hope no fans of Astralis are here. Ja, če ste, prosim, ljubite stream. ja. Zdaj, Astralis so ena posebna ekipa, ki imajo baje čisto vse delati s svojim rosterjem. Tudi potem, ko zmagajo event za event za event za event za event. Sprav, zamenjali so Glaive. Ja. Yep. Ok, no, najprej so rekli, mi imamo... Glaive je step down. Najprej so rekli, mi imamo zdaj 6-man roster. Pa so rekli, zdaj imamo 7-man roster. In zdaj imajo 5-man roster. A veš, zakaj so to govorili? Zato, ker so itak vedeli, da boste šla. Ja, itak, da so vedeli, sem zakaj ne morajo naprej povedati. Zato, ker niso bili pripravljeni. Pač. Sam zdaj, koliko se kaj dogaja za Astralis roster, lahko vsi rečemo, da zgleda podoben kakšne Mortal Kombat roster, ki je že tak malo mal lokan, no. Ja. Tako, tako mes. Sam, ja, sem dodajal folk noter, zdaj ne vejo realno, kaj bodo z njimi. Imajo 10-man roster, imajo trenutno. In koliko sem jaz nazaj prevedel, čak, njihov se... MK Kombat, spravo, Mortal Kombat roster ima 10 folka. Ne. Ne, v Astralisu. Original je imel, se mi zdi. No. Original je imel, se mi zdi, na, ne, 13. Super Nintendo. 13. Neki tazga. No? Where? No? Where are you putting all those people? Zdaj imamo v Astralisu 10 folka, koliko sem jaz nazvanje prevedel, CS se igra s 5 igravci. Čaki, bom jaz malo povedal. Ne. ja. Confirmed. In Astralis problemi je tak blago rečeno problemi, ker niso li problemi, ampak so samo malo zmešnjave. Ne, to je monopol. Monopol, itak. Oni hočejo narediti ekipo, čim več danskih igralcev. Pa ne sam čim več danskih, oni hočejo imeti monopol na določenim igralci, ki oni vidijo, da imajo potencial biti device level ali jače, ali dupri level ali jače. Ja. Potem naprej. Pa je, da je Mad Lions enih par igralcev odlih hoče potem, ko smo išli offline. Sem išel malo nekaj gledati, pa je, da neki igralci iz Mad Lions se zdobili malo ponudbe. Ja, že nekaj časa nazaj, Akor, na primer. Ja. Jaz nisem včeraj omenil, on je moj oseben prijatelj, da ne bom se zagovoril. Poznam ga dober v smislu, da smo parkrat igrali skupaj, juno, malo smo se malo debatirali, da že iz časa Trikta, ki je bil še pod Hundenom. In tako, imeli so par scen vmes, na primer, ki so pa transišnjali iz Trikta na današnji Mad Lions, pač in imeli so tudi ponudbe, pa zgubili so oni takrat, na primer, tega le, kva je že, njihov Rising Star je bil v tem trenutku, ki ga je potem džapnu Heroic, help me out, koga razmišljam. Ne vem točno, kaj ga misliš. To, ki je enih transično, da sploh nimam v glavi, v glavnem. Mislim, tudi je danska scena. Ja, in to se itak že skozi dogaja, pa Copenhagen Flames, pa tako naprej, razumeš, to si plakajo playeri konstantno, ne? Oni so zdaj dobri for some fucking reason. Pa vsi so dobri od nekdaj bili. Ja. Copenhagen Flames, jaz sem jih živo na LAN-u, sem jih castil v Banja Luki, modelčki so top, Tesis, Farley, ki sem jih spoznal, Farley, kjer legenda majster, pač prav. A ja, ki smo zlih prej o Michael Lelet, Farley ga je zamenil. Ja, Farley je legenda, pač. Farley je ful dober igral od Sava PR, ki trga gate, pač samo kapom odaš loh dol in rečeš, legenda, pač ti sami grej. Mislim, trud se naprej, deli maksimalno, kakor do zdaj delaš. Sem to je zdaj sploh se recil foda, pa stvari su je, da mečejo noter playerje, ki mu da ne bi rabili biti noter. No. Ja, mislim, Jugi pa Snappy ja. Nista slaba. Ne, nista niti malo slaba. Ampak,
Big ampak je do zdaj... Ne vem, zakaj so dali nju dva, no? Kaj je opcij toliko več drugih, kaj imaš res igralcev toliko, da adijo, tako da... Ja. Se nista, kako res vem, nista permanent, ne? Ne, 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 to je zih nista. To je trenutni replacement sta, za... Koliko imamo zdaj na stranju prikazano Glaive, pa Exitnik sta šla van malo na pauzo, na malo karibe, malo počivati. Mislim, ok, njih dve zdaj, moraš gledati, njih dve sigurno ne bo 4 do 5 mesecev. Ja, to točno tako, to je player break, to je to. That's a logical, tako kao Olofa zdaj pol leta nov, ja. Fix pač. Vprašanje, če se bojo sploh kakšni, mislim, zdaj že v bistvu pri njih se zdaj že lahko vprašaš, mogoče, da se ne bojo vrnili več v tok aktivn rol, kakor so bili prej pač. Mogoče je, možnost je. It's ne. Not impossible to think, da se ne bojo sploh vrnili pač. En druga opcija, argument, ko bom rekel, zakaj ne bodo oni sem prišel tako nazaj špila, zato ker hočejo, ampak zato ker bodo ravno kompital dobro, zato ker stvari so, malo govorimo tukaj o ekonomiji, o biznisu, ampak stvari so pada denar, zato ker, zakaj ne bi se oni potrudil zmagati. Ampak, kakor sem prej načel eno tematiko, pa nisem mogel končati, yep. Nikola Najholm, ne? Yep. CEO. Ja. Yep. On ni pač nek grassroots e-sports guy. Ja. On je pač tako človek, ki dela podjetja, ki jih potem proda naprej. Pač, ja, it's a businessman. Ja, the business pimp, plan. Pimp my car. With money to be made. Ne? Pač, sej, to je razumljivo. Sam tukaj spoh, jaz mislim... In on zdaj le pač... Hočem reči, spoh nis vprašanje več keša tukaj. To hočem reči. Ne. It's not a question about money. Oni bo zdaj le zgubljali še nekaj časa keš. Ampak... Vem. Zdaj le delajo čim bolj tako compelling package za to, da bi prodali Astralis naprej. Okay. Mislim, to je v bistvu ni to, kakor bo prodali, kakor je vprašanje, kaj je sploh njihova vizija za ta tim. Ja. Je njihova vizija je prodati. Ne veš, kaj je njihova vizija. Astralis je vada bil takrat pač vizija, poslušaj, prodati roster, pa nov roster začeti z svežimi danci. Stari. Zakaj ne? Razumeš? Yeah. Da je njihova vizija, ok, zdaj smo te ljudi plačevali 4 leta, model 5,5 milijona na pol leta, ne vem, enega igralca, kakorkol, plus vse ostale bonuse. Mogoče pa caj, da gremo mi zdaj malo nazaj, pa bomo začeli s svežimi danci, mladiči, stari in zgodili spet nov. Ne? Naprimer, zato imajo zdaj Yugi-ja, pa tega Snapija, pa čisto vse, kaj neče znam. Sam verjem, tukaj nič ne prišparajo, ker so plače, to so igralci se med sabo poznajo, vse si bojo povedali, tukaj so plače, ne bom rekel, da so enakovredne do istega centa, ampak so pa zelo bliz enakovrednosti, verjem. So, ben, pa, ker... so pa zelo slabi z negotiatorjem, kakor sem slišal. Zelo slabi. Da slišal skozi take horror zgodbe igralcev, ki ne... Ne sam, da so vzeli... That's a classic of the world. To je posod. To je cel svet. Vse posod so mladih je hodil storije, ki prijelo biznis. People who for the first time in their life are getting money model. Valda se ne bo znal zmen za deal, ki mu bo dal take pare, da sam... Sam, ki jim folk govori, tako, ej, Fjorija, ne podpisat 5-year contracta. To je fucking retardirano. A ne, AirPod imajo not. Fucking 5-letni contract. To nima AirPod imajo not. Poglej Nuketa. Nuke, pa Hellraisers. Yeah. On je podpisal samo zaradi keša. Jaz zelo dober prijatelj sem z njegovimi osebnimi prijatelji. Zigrali smo dolg cajta skupaj teda in mi je povedal model, Nuke je stari, šel je ke zato, ker je rabil keš. Šel je ke zato, ker je mogel podpisati v tistem trenutku, ki je un Lithuanian 1337, Lithuania Lead, ki je bil njihov tim, ki je bil Nuke, Caracas, pa čak, kdo je še bil, fakt, zdaj se ne moram spomniti. Vse na ne poznate scene. Vem, kjer je so. Jaz to dosti poznam, zato, ker sem jih tudi kešil. Sem zdaj on the top of my mind, I can't recall it. Uglavnem, ja, pač nimaš liku peti v glavi. Ja, nimam, ne moram, I just can't, it's too much. Vglavnem, be a darling, daj pa look up Lithuania 1337, Liquipedia CSGO. No, vglavnem, in oni so modeli prospektiven tim za full potencijala z igralci, ki res lahko bi nekaj naredil, ampak pač, ker ni bilo organizacije, ki bi jih vzela, ker ni bilo keša, ki bi ga lahko dobil, so šli pač v pogobe. Nuke je podpisal za Hellraiserse, ki je bil takrat on top in evo, let pa pol kasnej je model ustal brez vsega pač. He literally ustal je na nuli, stari pač. Ja, ker so... Zajebo si svojo kariero. Zajebo pač. Si svoji kontrakti. Ja, zato ker je podpisal za Hellraiserse pa v kipi, ki... It just didn't work, zato zdaj, edino dobro stvar, ko bom rekel o kontraktih, zdaj je FaZe se vsaj drži svoj kontrakt v CSU za razliko od starih.
Mislim, športov, ki jih je športov, pa kontakt kreativ, ki jih je. Let's be realistic, yeah. Ne. Samo vprašanje je, za koliko čaj te je podpisal nekdo, veš, to je... Ja, yeah, a pa koliko je drobnega tiska to vmes. Ja, se, ja, sam, another čaki, phase. Ej, eno pravilo, ki se ga pa lahko naučiš iz kjerkakol ameriškega filma, ali pa serije, ali pa slovenske, če že malo gledaš tako, preber drobni jebeni tisk in pika. In spoh se ne pogovarjaš, yeah. Preden ne prebereš vseh stvari, ki so noter, Pust. Kaj podpisuješ? What are you signing? Cima, tukaj srče, zapol je tukaj Litvanija. Ja, zato, ker se Litvanija imenuje 1337 Tchuanija. Litvanija 1337 Tchuanija. Ja, to, that's the one. Yeah. Sorry, no, se pravim, it's been a while since I've seen them play, so yeah, forgive me for my forgetfulness. Nasploh, roster change dan danes so neizbegljivi. To je pa ena stvar, ki mislim, da sem pozabil omeniti. Roster change, they are inevitable. Vedno večjih bo, vedno večjih bo konstantno. But they're also impossible. In zdaj to vodi... Not impossible, it's more about, da imaš 2-3 playerje, ki bojo konstantno na voljo, ki bojo lahko menjavali določene igralce. Dude, you gotta take a vacation. Pod 15 letih igranja, mislim, da si zaslužil še pol leta let čistega miru in od koraka strano do sega lahko saj za neki časa. Zdaj, koliko si ti učil, rekel, so se li pogovarjali, te novi roster change-i, vodijo do nove ere. Ja, to je pa dejstvo, ki it's waiting to blow up. Ali prl? Nimajo svoje strani na liku, ki niso bili dosti. Ampak, če smo mi govorili zdaj o tem roster change-ih in kakšni so zelo relevantni že zdaj, pa smo se pregovarjali o fejzu. Gajmo se dej na naš player spotlight tega banana raša. Olaf Mojster, eden izmed najbolj legendarnih igralcev CSGO-ja ever. In zdaj, kaj bi vi radi rekli Olaf Mojster? Tako prvo stvar, kaj ne pade na pamet. Kaj te pade na pamet, če ti rečem Olaf Mojster? Tech 9. Okay. Ne, ampak... Okay. Ti? CS Royalty. Men pade na pamet boost na overpassu. Yeah. In zdaj, to so tri strani Olaf Mojstera. Ker bi lahko vsak opisal njega in njegovo zgodovino v CS-ju, še posebej s fanatikom. Tech 9 Olaf. Njegova zgodovina CS-ja je fanatik. That's it. Ja, mislim, bil je na RGB, z Denisom. Pa RGB, ampak okej. Vse do fanatika je vodilka do fanatika, vse po fanatiku je pa sam še era od fanatika. Ja. That's it. Fanatik was his golden puppy. Zdaj, gremo tako... Eno pa po eno. Olaf je joinil Fnatic sredi 2014. Mm-hmm. So se pripravili, da grejo na DreamHack Winter, na Major. In tukaj gre noter moja točka prva. Fnatic je bila dobra ekipa, vsi so imeli na visoki nivo, prvi so se izkazali, ko so... Prvi Major so zmagali, ampak to brez Olafa, takrat je bil še Devilwalk noter v ekipi, pa... Pa še ne vem kdo še. Ampak so oni zmagali, zato so jih vsi imeli na taki visoki točki. Pol je Olaf prišel noter, vsi so ga imeli na piki. Novi igralci so najboljši ekipi na celem svetu v tistem času, ker pa so zmagali Major. Zakaj ne bi kdo mislil, da je najboljša ekipa na celem svetu? Kaj naredi tip na svojem prvem Majorju? Gre direktno na najbolj znan boost na celem svetu, ki je bil basically invisible strani trjev in jih je sem cepnil, ker je bilo 12-3 half in so pol zmagal 16-13. Sniper, let's go, pa baby! Pa še scout. V pisto roundu so tisto spelali in so basically zmagali cel game. To je pač player, ki je v analih CSA in pika in tukaj sploh. Ne rabimo se pogovarjati o njemu za moje pojme v njegovih, spoh v njegovih dosežkih, ker če nekdo njega ne pozna, ker spremlja CS, you should be ashamed of yourself, odpri Liquipedia, odpri Olaf Mojster in bear in čitej, glej demote, poglej kvaj model delu, poglej kaj bilo v času Fnatika. Yeah. To je bil golden era of CS neki časa nazaj. On je izkoristil vsak del CS, koliko je lahko. In če gremo iz te točke, zakaj... Zdaj pa folk je sovražil Fnatic po tiste točki, ker so pa se mogli vrtati cel meč in Fnatic je pa vada v forfeitu in tada. Ja, pol je začel Tech9 izkoriščati. Jaz se strinjam, da so forfeitali. Zato, ker se mi zdi nefair. Yeah. This is something you do either pre-game... Lej, 12-3 je. Rule sete postaviš pre-game, pa se jih držiš in če se neki tazga zodi,
greš noter v game, rečeš, fantje, ne smete več tega delati, to je bil one time, nismo pač, ni bilo ruleseta postavljenega, zdaj je ruleset, naslednjičke naredite, vas DC-jamo, oziroma DQ-jamo, to je to, end of story, that's it, that's how you solve that shit. Ne pa, da ti po gameu, ko oni že zmagajo in to na lanu, na lanu, to narediš, ja, valjda boš rekel, jebiti si mate, pejte upam, to je to, adio, prijatelj, spoh se ne, model, kvas ti normalen človek, na lanu mi boš ti razvaljavo game, zato, ker nisi prej razmišljal nisi temo. Razmišljal. That's your problem, not my problem, pač, a ne? Zanimiva točka za tiste, ki ne poznajo zgodbe. Lahko ne bi še enkrat igrali tisti cel meč. Ne bi. Zato, ker so in na strani Fanatika, in na strani LDLC-a isti bug exploital, ampak ta bug je bil sam neka tehnikalija, ki ni bila v bistvu to, kar smo gledali. Zato so se rekli, da bodo pač replayal meč, ampak ne v konci Fanatik Coffee. Na... Si gledal tis video, ki smo ti poslali. No, Fanatik basically, je... tam lahko vidi se tista točka, ki je Fanatik, začel biti tu na Bad Boys CS. Pa to je spoh, a veš, jaz se strinjam, da so bili Bad Boys CS, to je res, da so imeli uno villain-esque feeling. Ja, WWE, ampak meni je bilo to top, zato ker je bil uno Arch Nemesis of NIP. To je bil, takrat je bil NIP fanatik, je bil to največji NIP dualizem. NIP je bil uno, attraction. Ja, NIP je bil the baby face team, ki so ga vsi obožvali, ki je bil Get Right. Ker smo lih v wrestlingu, ne? Uno, it's like, you loved it, because you loved it. NIP pač ninjas in pijamas, do jih ne bi. Ja, ja. In Fanatik je bil pa perfect element, zato ker jih je vedno uničval, vedno so jih modeli, ja. Po finalih so jih vedno sesuvali. Pa pač... low key, Flash je cheat. Low key, he didn't, pač. Veš, kol klipov je imel. Ja, model pa veš, koliko imaš ti klipov vseh ostalih, ampak to so klipi, ki se zgodijo. A si gledal DNM-a, pa si mislil, ma kaj pojma, o čem govori. Be realistic about it, pač moraš biti tukaj realističen. Flasha do zdaj še ni disappointed, mislim, sem imel disappointing performance, ampak ne, folk je nehal klipe delati, ker je to ratala konstanta. To se, model, poglej kjerkol match, 4-2, 4-3, veš, kakšni so to eni kili, ki takar uno, ki ga model tako ogledaš, čak vas, stari, ki ga sledi čez zid, pa si ne bi mislil, pa ni hacker, stari, poglej Zantaresa, Zantares, online god, ki so vsi rekli, to je hacker, to je hacker, to je hacker, sej, to je hacker, so that's pravda. A fucking hacker, model pride na LAN, that's not a hacker, that's a god, stari, in to je to pač, in... Isto sem zelo se pravil, sem posle izkazal na LAN-e. E, vidiš. Flasha je zame edini, ki je izjema tako temu. Ja. Ne, jaz mislim, da je lahko mogoče v dvomih kje, ne bom rekel, tako kot JW, ki je čitu v Sorsu, a ne, pač ampak... Pač folk je govorili tisto Flaši, zato ker folk je sovražil Fanatik. Ja, zato ker folk really folk hated Fanatik. Folk je sovražil Fanatik, ki so realno igrali najboljši CS v tistih časih, zato ko so izkoristili vse točke CS, Tech 9, Olof, to si ti omenil pač, prej. Abusal so game. Abusal je Tech 9. Abusal so game, to je to. Tech 9 je bil štirkrat nerfan za od Olofa. Let's go, pa. Je model, kakva, 24 metkov, ali koliko jih je 32 jih imel original. Pa strelo je koliko hito hočeš. 32, ja, pa bil je na scroll si ga lahko strelil. Trr, ja se je strelo je koliko hito lahko hočeš. Pol je bil dropan... Pa teko je bil accurate do konca. Pol je bil dropan na 24, pol je bil dropan na 18, pol sem accurate iz nerfa, pol sem videl, a ja čak, zdaj Olaf ni več odsa svega. Zdaj so ga malo pojačali. Zdaj so ga malo pojačali, zdaj je nazaj v nevadni tekme. Ni tako bad stop. Ne, zanimljiv še. Jaz ga imam, vsake toga igram, ni tako. Jaz ga imam na mesto ZS, zato kad CZ ni se jebe. In ni razlo, zakaj ga ne maram, je zato, ker ta pullout stari. Pullout pa vse skrb 24 metkov. Jaz prej zaspim. Ja, se to, pač preumreš trikrat, ampak 5250 is very tight, boys. Yeah. Samo zapomen si, 5250. Ja. Zdaj, let's go. Naslednja točka, CS Royalty. Folk je full začel obožvati Olafa, odkada se je on imel full friendly relationship s Pašo. Ja. In odkada je razpadl Fanatik. Odkar je Zeus ga shoutout na stojđu, Olaf Meister, I love you! Ja, to. To je bilo tudi dobro. Ampak ja, CS Royalty v smislu, tako kot, ne vem, Foresta pa Neota, iz prejšnjih verzij CS-a, ne moreš bad talkat nikakor. Ne. Lahko bad talkaš kakšne decisione, ampak nasploh pa ne, ja. Tudi če pač zajebejo čisto sa game, tudi če bottom fragajo, pač ne moreš imreš, ker so legende igre, pač legende ti jih nočeš i talk. Oni so toliko dobrega naredili, da kako naredijo slabe se malo outweja. You just cannot shit talk them in that regard. Pač. In ne. Olaf je bil v tem klubu CS Royalty, a ne? Še vedno je. Ne, ni.
Zato ker Thorin je tudi naredil en video. Koga boli za yes. Thorina? Yes, okay, okay, I like Thorin, but like I said, grain of salt with everything he yeah, does. Ja, grain of salt. Grain of salt, jaz bi en cel vrečo soli vzel. Veš kaj vam rekel, to je bilo čist, to je bilo čist logično, ne? Da Olaf pač ne dela nič kaj tazga na fejzu, da narabijo od njega kot igralca, yeah. Razen, če on začne hitati demote, hitati hitmepe, gledati vse, pač, yeah. Lej, če mislite, da je bil Olaf nek bog support playa ali ne vem kakšen tretji faktor, da je imel na ekipi, ni bil. Vse je zato, zakaj je pa on na fejzu? Nisem ni več. Pač, on je bil na fejzu, zato je bil največja legenda CS-ja yeah. In so ga kupili. Druga, prva scena je to, da je Fanatic era bila le era, it's an era for a reason, right? Yeah. Pač, yeah. In on je tam v svoj ime vzpostavil, v fejzu je bilo to že bolj, ok, igram za to, si že vzpostavljen lahko, ime. Ti si že vzpostavljen in ti moraš razumeti, on je imel zraven sebe najjače igralce na svetu, človek. Yeah. Del, kako bo zraven Nikota, kako bo zraven Reina, kako bo zraven Cold Zere lahko ti bil še jači kot to, razumeš? Yeah. Ne, on, it's, glede, ti si toliko ja, koliko v sobi, v kateri si. Zato je Niko bil v malo spolcu tak, izkazal ja, se je, ampak, ja. Ampak še vedno ni mogel dosegati nivo. Ja. Zato je v fejzu tak dobro. Tako, dobi. Tako. In so Kerrigan, ki je bil še na fejzu, je ja. Rekel, da je Olaf, tako, ni nevice impacta na serverju, ampak je najbolj... Če ti Kerrigan to reče. Je najbolj comfortable igralc, da si zraven njega. Ja. Najbolj konsistenčen igralc je, až kaj fora, lih, on je ta silent killer, kakor jaz pravim, tem igralcem, kakor je Get Right, kakor je Call of Meister. Oni bojo imeli svoje shining momente, pa bojo trgali k zmešani, pa bojo fuknali 35 bombo, ampak v večini ne bojo neki full bili v spotlightu, ker je pač, their time has come and it has gone in oni bojo bili tukaj konsistenčno bojo prišli za kvalitetno igro ven, ampak ti tega ne boš toliko pozval, ker gledaš Nikota, ker gledaš Cold Zero, ker gledaš vse ostale, ki so taki dobri igralci, da te glava boli, bimaš model, a razumeš? Ja, ja. To so igralci, ki jih ne moreš To je to. To ne moreš ispodrinti. Ne moreš ti tega ispodrinti. Ja, ne moreš ispodrinti, tudi ne moreš neki ful prekašati. Lahko prekašaš v določenih elementih, a v večini so to vsi na top-end nivoju skoraj. Ne? Yeah. Pač, sem še vedno, kolikor je on bil v fejzu, vsi so govorili, zakaj Olaf tukaj noter. Stari, tip je bil insane in meni osebno, jaz sem kaj neko mi čakal, da on gre ven iz fejza, da ima ta zaslužen še en break, ki se ga zasluži. Ko on je toliko CS-ja odigral in toliko dobrega CS-ja, da res mislim, da si on zasluži en title izmed ene iz najboljših of all time vse zgojil vsaj. Kaj pa misliš, da je pol naslednji korak Zanga? Naslednji korak Zanga gre v, jaz bi rekel nekako pro-next sistem, da gre v eno nižjo ekipo, malo igra. Če smem tukaj dodati, jaz ne bi rekel, da bi bil on je all time great, ampak ne bi mu dal pa lih krone. Krona ostane od pojta že. Ne, krona spoh, it's not achievable by anybody, because on, nobody can be perfect, right? On je eden izmed on je eden izmed vrstnikov ljudi, ki so postavili CSGO sceno na ta nivo, kaj danes. On, ja. Če pomisliš CSGO, pomisliš na Olafa. Ja. You think about Olaf, ja. Ja, in to je to. CSGO pride na pamet. CSGO pride ti na pamet. Paša Biceps, Olaf, Kenny S, Simple Zdaj, trenutno, kaj je pač najboljši igravc. Stari, Paša ne bi dal noter, iskreno ti zdaj povem. Ampak ono, pomisliš direkt na Paša. Ok, ja, zaradi personality ja se strinjam. Pomisliš direkt na Paša Biceps. Ja, ok, ajde, recimo, ajde. Pomisliš na Skrima, pomisliš direkt. Ne, už life-u ne bi na Skrima pomislil. Ok, ne, zdaj, če pomisliš na Skrima, pomisliš na Valorant. Ne, pa spoh Skrim si spoh za moje pojme ne zasluži tega titla. Pač on pa, no, evo, on je pa primer kaj se zgodi, ko imaš nek potencial, pa imaš tudi nek skill, ampak nikoli v life-u se nisi potrudil, da bi to honil. Ja. On je mislim, potrudil se je, igraje full DM-a, pa neč več. Ja, pa sam, DM is not CS. Ja, yeah, mislim, it is, but it's not. Se mu res ni treba tega delati, če imaš že svoj Instagram, ne? Yeah. Pač, če pač grindaš Instagram, namesto da bi grindal se. Lej, njemu je pač, njemu se videl... Lej, on the final mouse reklamo, ti to ne razumeš, on je najboljši aimer na celom svetu. Hočem ti sam reči, da niti to ni. To je ena stvar, ampak druga stvar je pa tudi, da nikoli ni bil tako dober pač. Ne, nikoli ni bil res tako dober. Nikoli ni bil neki res wow. Vsi so pa enega pač sem gledal insane aimer. Kar je? Ja. Lej, imel je svoje momente, to je čar, ampak... Tip ma man bun. Ej, to je čopek, stari, to ni man bun. To je Scream 2, tukaj, kako ga vidite. Dobar, sam Scream... Ne, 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 ne.
Scream, trenuten Scream, zgleda bolj tak. Ja, je res. Nek si takšnega ima na vrhu še. Sem ja. Dosto shit poredik nam za eno Olofa. Olof, mojster, je res mojster igre in si zasluži meni osebno title, eden izmed najboljših of all time od CSGO. Ja, CSGO-ja. CSGO-ja. Ne bom govoril 1.6. CSGO-ja. Ampak tako, v CSGO-ju je zihar on izmed najboljših in prav žal bi bilo, da on gre v eno tako full low tier ekipo in nič ne naredi. Odvisno je to zdaj od njega. Poglej ta za Paneota. Poglej, od kje je ta, od koliko daleč je ta Paneo, koliko sta pregurala, pa Bjali je bil še vmes, pa tako naprej. Yeah. Nisem jih gledal back in the day, tako da nečem biti polno. 1.6 bojzi. Dobro, ok, itak od 1.6 pa do zdaj, do VP, do ERE, do 2.17, dokler ni razpadl VP, do končno, pač, ko so res razpadli. Poglej, kje je zdaj Taz, poglej, kje je zdaj Neo, poglej, kje so zdaj vsi Snacks, Bjali, razen Paša, ki itak kvitu, a ne? Paša, kvitu je edini graj FPL še. Ja, se, kvitu je profesionalen CS v smislu, da ni več tim. Streamer je. Ni ja, streamer pa, meni je to bolj všeč zato, ker tudi sam pre sebi dolejmo, da ni bo več on je personality. Dober. On je personality, zna razmišljati, zna dobro igrati, ampak njegov level ni več tam, ko on mora biti. On je cult of personality v CS-u, ker bo nedosežen že ne vem koliko cajta. Dobro, to itak, to je spet, it's a influencer, basically. On je, se mi zdi, najboljši influencer, da sploh v CS-u, ker prije. Najbolj pozitiven, 100% kapa dol. On si najboljši. Zasluš res, kar se tiče personality. On je personality wise je tista oseba, attitude, ki je, dosegla največ oseb v CS-ju. Vsi poznajo pa še Bajsa. My friend. Pa ni spoh tako, kot te poznajo, bolj je sam fora, koliko si ti resničen. In on je real, pač. That's it. He's real. That's it. On je real. He's real, pač. That's him. In to je to. No, in fora to, da, ne vem, Taz pa ne, evo jih v Honori su danes, ne vem, Taz je prej še v Arciju igral, pa pol je bil še Aristocracy pred tem, pa pred tem je bil še Devil's One, pa tako naprej, pa King, pa on je imel velik timov po VP-u, ki jih je probavil. In velik teh timov, jaz sem castu večino njegovih teh timov, eni so bili ok, eni so bili za en kurac, eni so propadali, že preden so začeli. Honori se, na primer, je zdaj prišlo do tega, kjer igrajo On, Stomp, Neo, zdaj pa zadnje dva sta pa one dva random, shit. Poljaki zihne. Ja, ful Poljaki. No, uglavnom se lahko reče Poljaki in že no, veš kakšne več manj scena. Ali, ampak, modeli držijo level igre, stari, niso tako slabi, trudijo se. To mi je všeč portazu, model je star kot 33 majster, še danes čupa, še počupa, tudi North je zanj počupo. Isto, kot je Olofster. Ja, Olof je 29-30. Ja, mislim, da je 93-94 letnik. To je, če gledaš v smislu Counter-Strike playerja. 28-29 je nekaj. Če gledaš v smislu današnji Counter-Strike player, sem največ pogledal stat, je 19 let star. Ja, to moraš pa razumeti, da imaš ti par folka, bi imaš 16, ne? Robs 17, ali 18. Poprečen, veš, koliko jih je. Koliko je Fincov, pa unih Švedov, pa Litvancov, pa Ate, Stoncov, model, it's unreal, pač. Vem, kako si trdno, veliko kaj je. Ja, in če rečeš dvakrat... Gledaš še, če te vi. Pač, ti si res tak showmanship, guy stari. Pač, če imaš show, pa govoriš o Mike. Gledam samo od Mike. Ti se treba... Ne, dvakrat, če si nesposoben. Ful sem sposoben je tukaj na Banana Rushu, hvala, ki gledate. Sem ja. Olof, pa te starejši igravci, imajo še svoj plac v CS-ju. Imajo velik plac v CS-ju. Se, to je poanta, ne, in zdaj samo vprašanje, kaj je njegova, vprašanje je, kaj se njemu da delati. Ja. Vprašanje je, koliko se bo njemu dal narediti. Se, lahko, ko bo se vrnil, si rekel, jaz hočem biti spet nazaj v levelu Fanatika, levelu Fejza, kar kol, pa bo bil nazaj v levelu, pa bo pač probil. Ja. Si pa rekel, fuck it, ne da si mi več toliko tryhardat, bom raj z random Švedi nekaj naredil, pa Danci, pa Norvežani, pa z random Evropejci, pa bomo videli, kam pridemo. Ja. Mogoče mu pa to ugovla, ne? You don't know, pač. To je lih ta čar, ki je meni všeč, da pri teh starejših playerih, da eni ne obupajo, da eni pač si reče, eni ne res ne obupajo. Pač uno, dej vidno, Paša je tudi ni obupo, dolg cajta. Ja, sam Paša je sam pri sebi, mislim, vsi so realno vedeli, vse, ki si gledal VP game, one zadnje on, VP njihove game, it just didn't, lej, sam, ne. On stop ni, playing. On ni hotu več. Ja, pač, imaš pa otroka, pa vse to, ja, to tudi pritegne. Sem vsi lahko rečemo tukaj, da prihodnost za Olof Gabriel Gustafsson je neznana in upam, da bo kmalo. Godspeed. Godspeed. Godspeed, Olof. Godspeed, see you when you see you.
Star je pa drugač eno leto več od mene, 28. Zdaj se počutim kot totalen loser, ker nisem naredil to, kar... A januarja rojen. 22. Januarja. Januarja, je! 6. januarja rojen. 31. Fuck! Skor, almost, guys, almost! Dobre, in s tem bi, s tem zadnjo besedem bi zaključil današnji banana rush. Bi se da zahvalil Overil, Teo tu zdaj, kaj danes prišel k nam ideo malo... Malo lepo za pogovarjati, malo družba. Upam, da vam je bil všeč tudi naš današnji setup, ki je malo drugačen, kako smo zadnjič bili sem tak na Discordu, vsi skup. Moja kuhna, by the way. Njegova kuhna, by the way, tukaj njegova miza, pod njoj je še hladilnik. In, to ne rabta povedati, da no. To gre ven. To gre ven. Sem, ja, bi se zahvalil vsem, ki se je sprašal pogledati, sem, ki sem malo pisal v chatu, na pohvale pa vse. Zahval bi se seveda tudi samo tu, ker je nam je del vas ta gir, da se lahko igramo z njim. Hvala, da nam zaupaš. In zdaj za naslednjič bomo pa probali isto nekaj tašnjega podobnega narediti, topic po topic in na koncu tudi še en player spotlight. Če imate kakšne vi svoje... Feedback, najboljši ne igravce, ki bi ful rad videl svoj player spotlight, ker napišite tudi na CSGO Slovenija. Komentarje. A pa v komentarje, kjerkol. I tak bomo se prebrali, ki bodo tako trije, so. Tako da hvala vam vsem, ko ste prišli danes na stream. Teo, imaš kakšna beseda? Hvala, da ste me povabili, ne. Upam, da je bilo v redu, da smo predebatirali stvari, ki so bile zanimive za ljudi, ki so prišli pogledati pa nas spremljati, tako da bomo videli, kaj bo pa v prihodnosti. Pa še malo spicy one-linerje vmes. There we go, pač. Yeah. Tako da bi se zdaj vas odno dvaj sposlovil, cilj imaš kaj za več? Pete ven iz moje kuhne, ne vem, kdo sta. Ajde. Ajde, čau.